kaj si vem, kje, pa so se ti zdele super lepe, razmisliš, oziroma se pozanimaš precej dobro, kaj boš s tem dronom počel in na kakšen način. Zdaj, prava, mogoče tiste najbolj pravo mesto, kjer se začne, je spletna stran Agencije za civilno letalstvo, ki ima tam svoj zavihak droni. Zdaj, večinoma vsazga mine, kaj ti sklikne. Ampak žal, tukaj ni krajše poti. Najkrajša pot, recimo tist, ki sem tudi v prvem članku v reviji napisal, je tista, da rečemo, ok, pod nobenem trenutno, pod zdajšo slovensko zakonodajo, v nobenem primeru ne letiš nad 150 metrov višine, v nobenem primeru ne letiš izven vidnega polja. Vidno polje je pač to, da ti še vedno dobro z očmi vidiš, kje je dron. Ne zgolj samo zato, da bi drona mogel videti, ampak predvsem zato, da bi lahko drona omaknil, vkolikor bi se kakršen koli drug zračni promet pojavil na tistem teritoriju. Tako da recimo to, zdaj zelo odvisen, ali boš sploh lahko dosegel višino 150 metrov, ali boš na višini 50 metrov mogel svoj let zaključiti, ali pa sploh ne boš smel od tal, je pa zelo odvisno od tega, kje v zračnem prostoru se nahajaš, oziroma temu pač reče, kje v VFR karti, v letalski karti si. Če si blizu letališč, dejansko danes nimaš možnosti, da bi sploh smel zakonito leteti z dronom. Blizu letališč pa pomeni... Višina, ko si omenil, prosim, ker te prekinjam, višina je 150 metrov. Kako? Če prekoračimo to višino. Če prekoračimo, mislim, to je tako. Nekaj se moramo zavedati. Splošno letalstvo, recimo to vsa aviacija, pa če zdaj govorimo o bom rekel, vizualno letalstvo, ki je najbolj enostavno. Pomeni, to smo mi piloti, ne vem, splošnega letalstva, na prvem mestu tudi pilot cesne, jadralni padalec, skydiver. Recimo, večinoma letalstva uporablja pas tam. Pomeni G prostor, to pomeni, to je tam višina 300 metrov nad tlemi. Zdaj pa, pravila, splošna pravila za letenje so tako, da nad mestom kot pilot ne smeš iti pod 300 metrov višine, nad nepozidanim, nenaseljenim si lahko na 150 metrih višine. Pomeni, pri zdajšnji zakonodaji smo praktično se srečamo na isti lokaciji. Pomeni, letalo bi smel iti do 150 metrov višine, mi se lahko dvignemo do 150 metrov višine. Zaradi tega je recimo nova evropska uredba to mejo spustila na 120 metrov. Moramo se pa nečesa zavedati. Droni dronarji smo zadnji letalci, ki smo vstopili na področje letalstva. Pomeni, da se moramo mi podrejati vsem ostalim. Če smo šli nad 150 metrov, smo vstopili že v nedovoljen zračni prostor. Zdaj, po eni strani smo naredili prekršek po uredbi, ampak mogoče je to še najmanjša zadeva. Ko smo vstopili nepooblaščeno v, pač, recimo, po možnosti še celo kontroliran zračni prostor, ki ga je precej v Sloveniji, smo že kršimo zakon o letalstvu. Če smo pa povzročili kakršnakoli nesrečo, da bi se s komerkoli srečali v zraku, smo pa dejansko ne bomo se izognili odgovornosti. Pa to je še zmeri manjša stvar. Velika stvar je tako, da, ker je področje novo, je ekstremno na očeh najprej letalcev, pa tudi širše splošne javnosti. Pomeni, prvi incident, ki se bo zgodil resen, bo pustil zelo konkretne posledice. Eno stvar vedno poudarimo v teh naših predavanjih je to, da v bistvu en človek uničil slovensko balonarstvo. Zelo podobna zgodba se lahko zgodi pri dronih. Moramo se nekaj zavedati. Z droni se danes v tem ljubiteljskem smislu zelo malo neke koristne dejavnosti opravlja. Če nekdo reče, razen z vrhunsko sposobljenih in strogo nadziranih operaterjev, nihče drug ne sme več uporabljati dronov zaradi tega in tega incidenta, se bo to zgodil. Pravila v letalstvu se pišejo 100 let in pišejo se na krvi. In sistema letalske varnosti droni ne smejo zamešati. Zato je to poudarjanja leteti po pameti, po zakonih, varno, ne samo zato, da se nič ne bo zgodilo, pa zato, da to dajemo dober zgled. Zato, ker je s tem, ko smo letalci, imamo odgovornost.
Janez, eno vprašanje. Vidim, da tlele v pogovoru, verjetno vidiš ob strani, nekdo sprašuje, ko govorimo o višini, govorimo o višini nad terenom, hipotetično, če si na vrhu enega hriba in dvigneš dron nad 50 metrov, ga premakneš nad dolino, ki je pa dosti, je takrat dron dosti više kot 150 metrov nad tlemi. Kaj je zdaj tukaj, prekršek in kaj ne? Ja, dejansko je tako. Merilo v letalstvu AGL, above ground level, pomeni nad tlemi. Pomeni, če ti drona zapeleš iz nad pečine navzven, moraš meriti svojo razdaljo nad tlemi. To bi zdaj podoben rekel, kot vzletel sem iz Maribora, koliko sem zdaj visok v Portorožu. Ja, moraš gledati, koliko si nad tlemi. In to je ta zadeva. Pomeni, spustiti, niže spustiti. Mogel bi se niže spustiti, zdaj tako, pač bodimo pametni, če zapeleš, ne vem, 30 metrov, ali pa zdaj tako govori, to zdaj ni uradna razlaga, ampak če boš zapelal 50 metrov ven iz pečine, zaradi tega še ne bo noben ga zaprl. Ker je pač to, ker to blizu načeloma tudi hriba, ne bo noben letalc preletel. Če boš pa zapelal 100 metrov ven, si pa že dejansko v kršitvi. Pomeni, ni rešitev, naprimer, da boš ti zdaj Celje fotografiral iz 300 metrov, ko si tamle sosednjega hriba poletel, pa greš na celo Celje, da pozabimo zdaj spoh področja letenja, kaj gre za mesto. Vredo, da se vrnemo še na ti začetek malce nazaj. Za enkrat je še vedno določilo, da je treba drona nad težo pol kilograma prijaviti agenciji za civilno letalstvo. Bo to ne, ne to, te, to, tega določila ni. Tako je. Trenutno v Sloveniji imamo dve veji. Imamo vejo, bom rekel temu, uporabnikov, ki ustvarjamo vrednost, imamo vejo izključno rekreativnih uporabnikov. Kje je meja? Meja je za rekreacijo, oziroma bom rekel te, da voziš letalski model, pomeni, da ne ustvarjaš nobene vrednosti, ne za se, ne za koga drugega. Pomeni, če ima tvoj sosed obrt in si mu poslikal njegovo delavnico, si že ustvaril vrednost. Bi bil se že dolžen registrirati pri agenciji za civilno letalstvo. Dokler si pa ti ljubiteljski fotograf, pomeni, da fotografija ni tvoja dejavnost, ti fotografije z drona ne predstavljajo tvojega marketinga, lahko na nenaseljenem, nepoziranem področju, dovolj stran od letališč, letiš v skladu z pravili letenja, pomeni vidno polje, ustrezne višine, najvišji kakor na unem teritoriju predpisano in se ne rabiš registrirati. Zdaj, bistvena razlika z novo evropsko uredbo bo pa ta, da smo vsi registrirani. Pomeni, vsak, ki je kupil drona, ki ni igrača, kaj pa zdaj igrača je? Igrača je pa samo tist predmet, ki je striktno po evropski uredbi deklariran kot igrača. Pomeni, tudi če ima mini samo 249 gramov, ni igrača. In ni več razlike med hobi uporabnikom, pa med uporabnikom, ki z dronom ustvarja vrednost. Vsi smo isti, ker, če se malo vrne nazaj, recimo v to regulacijo, mi smo še vedno v prvi fazi zakonskega urejanja dronov. Temu se reče rules-based law, recimo. To je, tukaj so nam napisali, dron, ki vozi po mestih, mora imeti vsaj 6 motorjev, če je pod 5 kilogramov in mora imeti padalo in tako naprej. Zdaj, po novi evropski uredbi se nihče več ukvarja s tem, kakšen dron mora biti. V odprti kategoriji, ki je zanimiva za vse, recimo večinoma za veliko večino rekreativnih letalcev in za nekatere, bom rekel, tudi profesionalne letalce, se meje med razredi predpisane po teži oziroma po masi letalnika. Ampak, recimo spodna meja je pod 250 gramov. V osnovi ne bi rabil biti registriran, če nimaš na dronu senzorjev, ki lahko zajemajo osebne podatke. Pomeni, če imaš na dronu kamero ali pa kakršen koli drug snemalnik, si tudi pod 250 gramov dolžen biti registriran v okviru nove evropske uredbe s 1. januarjem 2021. To pomeni, če se ne bomo v istem trenutku vsi registrirali, registracija je sicer enostavna, si v 1. januarju, ne glede na to, ali letiš rekreativno ali profesionalno v prekršku.
Registracija je pa potem spet na agenciji za civilno letalstvo. Registracija je zdaj je določena pač strani evropske uredbe, izvaja pa vse te procedure naša agencija. Registracija je online. Potreben bo certifikat tam, da se boš lahko pač da boš istovetnost pač lahko dokazal, bo pa vse skupaj v okviru aplikacije. Tudi izobraževanje in tudi polaganje izpita bo spletna aplikacija in verjemite, zdaj, ko bo malo več časa, sicer najprej mora biti to objavljen, ne bo vam šlo več kot eno popoldne. Boste pa zvedeli veliko koristnih informacij, ki jih velika večina danes recimo ne ve. Se pravi, da bo vsak, ki želi po 1. januarju 2021 mogel opraviti ta izpit za upravljavca drona? Mogel se bo registrirati. Izpit je pa obvezen za vse uporabnike dronov, ki bodo uporabljali drona nad 250 gramov. Pomeni, če imaš dva drona, enega pod 250, enega nad 250, si dolžen upravljati tudi izpit. Pa gremo malce naprej. Izpiti bojo povezani verjetno tudi z financami. Se bo to zdaj potegnalo za sabo kaj dosti financ? To je. Zdaj, ena stvar, ki jo treba se zavedati, kot se je rekel že na začetku, 1. julija bi mogla ta uredba biti v uporabi, je pa zdaj bo šele 1. januarja. V bistvu dejansko je ta epidemija tudi to zavrla. Težava je v tem, tudi pri uvedbi implementacije te evropske uredbe, da je veliko stvari so vrgli na nacionalne CEE-je. In vsak se mora v veliki meri znajti po svoje. Zato so tudi tukaj stvari med državami malo različne. En del zakonodaje je postavila Evropska komisija za evropsko uredbo. Ta določa predvsem te razrede, pač splošna pravila letenja, pa te stvari. Drugi del je pa pustila, je pa pač prevalila na države. In recimo v tem drugem delu so naprimer pri nas konkretno geografska področja, pa konkretno so kazni. Izvajanje izpitov, registracija je pa seveda v pristojnosti našega CEE-ja, ampak glede na to, da se ve, da vkolikor bodo te številke visoke, bo to, v bistvu se bo dosegalo odpor do registracije. Pomeni, zdaj zelo ugibam, ne vem, kakšna je ta številka, ampak pričakujemo kvečemu nekaj 10 evrov za postopek registracije, ki pa velja potem za vse drone, ki jih imaš, ki pa tudi drži, tako bom rekel, zelo dolg časa, da ne bom zdaj kakšne napačne številke stresov. Pomeni, stvar nima razloga, da bi recimo rekel, da zaradi stroškovnega vidika se nekdo ne bi registriral. Kaj pa, ker je to evropska uredba, bo ta evropska uredba poenostavila tudi letenje v drugih evropskih državah? Ja, mogoče zdaj čas, da je nepar takih ključnih stvari povem evropske uredbe. Zdaj tukaj je bistveno premalj časa, pa bistveno preveč je stvar vsa kompleksna, da bi šli v vse detajle. Imamo še kar nekaj časa, da se spoznamo. Mogoče tudi za veliko večino uporabnikov tukaj sploh ni treba poznati vseh detajlov. Dobro pa, da se pozna osnovne okvire. Ta uredba je napisana dejansko, tako, kreacija te uredbe bil zelo velik izziv, ker moramo nekaj se zavedati. Pod to uredbo bomo leteli z miniji, pomeni 249 gramov, pod to isto uredbo bo šla tudi certificirane kategorije, pomeni, da bomo lahko v osnovi prevažali ljudi z droni. Ali pa, ne vem, nevarne snovi, ali pa stvari, ki jih lahko danes počnemo z letalstvom. In zato je ta uredba zelo fleksibilno narejena. V tem spodnem razredu, enostavnem razredu, v odprti kategoriji, so stvari vnaprej definirane, po masi, po tem, kakšen izpit je treba upraviti, kje se sme leteti in tako naprej. V višjih kategorijah, pomeni v posebni kategoriji, pa še posebej pa v certificirani kategoriji, so stvari zelo odprte. Pomeni, ampak so pa na strani operaterja. Lahko boš počel praktično vse, če boš nadzornim organom dokazal, da to počneš varno. Sistem je pa podoben, recimo, kot pri nekem novem letalu. Ko novo letalo poskušaš
spraviti v zrak, rabiš pač gromozansko enih dokumentov, ampak pač moraš določen postopek speljati. Seveda, smisel uredbe je v tem, da se to enotno izvaja po celi Evropi. In ko boš recimo v eni državi izpolnil zahteve, ki jih od tebe zahteva odprta kategorija, boš lahko letel po celi, po vseh članicah EASA, ne zgolj samo po evropskih državah, ob upoštevanju teh pravil, ki so zate zavezojoča. Pomeni, poleg teh splošnih pravil boš mogel upoštevati še nacionalna pravila, ki so pa pretežno recimo vezane na področja letenja. Zdaj velik halo je ratov, zadnjič, ko je prišla tale predlog izvedbene uredbe, to je pa ta del, ki ga mora pač Slovenija sama urediti v segmentu, kjer evropska uredba tega ne predvideva, ki določa recimo konkretno pri nas geografska območja. Ta geografska območja so narejena predvsej, so praktično skoraj identično kot po ostalih državah. In ta geografska področja ti rečejo, bom zdaj rekel, zelo posplošeno, vkolikor želiš enostavne operacije izvajati, jih lahko izvajaš stran od ljudi, stran od naselij, stran od industrijskih objektov, tako kot danes v kategoriji A in B. Konkretno vprašanje, glede na to, da fotografi zelo radi nosimo drone zraven na področja, kot so Moravska, Toskana ali še kam drugam, in tam želimo fotografirati pokrajino. Se pravi, da bomo mi, preden bomo želeli leteti tam, se morali tam posebej še registrirati, prijaviti? Nikakor ne. Zdaj razlika recimo zdaj letov več ni najav. Pomeni, da boš lahko dejansko, če boš preveril, na katerem teritoriju si, pomeni, zdaj lahko si sicer na nekem lepem področju, pa si v področju letalske baze, tam ne smeš poleteti, ampak bo to načeloma dosti enostaven zemljevid, ker se boš lahko pogledal, tukaj se nahajam, tukaj imam pravico do tam in tam, do take in take višine leteti, ali pa sploh ne smem leteti. In ne boš potreboval nič, potreboval boš mogel biti registriran v domači državi, na dronu bo tvoja identifikacija, ki jo boš dobil ob registraciji svoje na vsakem dronu in boš lahko normalno za upoštevanjem istih pravil, kot jih imamo pri nas, za izjemo seveda specifik, kot sem rekel prej, geografska področja, izvajal let tako, kot ga izvajaš pri nas. Tule se je pojavilo vprašanje, ali bo registracija po prvem res obvezna glede na to, da bo še določeno obdobje veljalo sporedno stara zakonodaja. Registracija bo res obvezna prav za vse, kjer niso registrirani po stari zakonodaji. Tisti, kjer so registrirani po stari zakonodaji, jim bo pa stara zakonodaja veljala do izteka njihovih dovoljenj oziroma najdlje še eno leto. Pomeni, nekdo, ki je že zdaj registriran za upravljanje dejavnosti, ne rabi biti registriran po novi uredbi s prvim prvim. Nekdo, ki danes upravlja, mislim, ki zgolj rekreativno leti ali pa ki na šverc leti, pa mora biti registriran s prvim prvim. Pa gremo k tistemu najbolj, bom rekel, perečemu vprašanju. Nova uredba določa tudi verjetno kazni, ki bojo predvidene za kršitve. Ja, to je tudi del, ki je v nacionalni pristojnosti, je tudi določene kazni. Zdaj to tako, ali zdaj kazni delujejo, ali kazni ne delujejo, to se kazenski pravniki s tem ukvarjajo že vso zgodovino kazenskega prava. Je pa res, da pač okolikor te pač nekaj taka stvar udari po žepu, bo zdaj tako bom čez prst rekel, dvakrat težji udarec, kot je bil prej obstoječi slovenski uredbi. V trenutnem predlogu uvedbene uredbe. Pomeni, ta še ni sprejeta. Ta bo sprejeta lahko šele tik pred koncem leta, ampak zdaj govorim po tem, kar se o trenutnih predlogih ve. Pomeni, kazni bodo in te kazni bodo zelo konkretne. Je pa še ena druga stvar, ki je trenutno predvidena po tej uredbi. Zdaj so inšpekcijske postopke peljali zgor na agenciji za civilno letalstvo, pomeni običajni postopek je bil, ne vem, sosed te prijavil ali pa policija te je zagrabila na terenu in naredila zdaj bolj ali manj popoln popis. Potem so dali to vlogo na agencijo za civilno letalstvo, tam se speljal postopek. Če bo šlo pa zdaj v tej smeri, kot je predlog napisan,
pa pomeni, da bo nadzor v odprti kategoriji, pomeni v tej najbolj masovni kategoriji, izvajale policija in redarstvo občinsko. Pomeni, dobijo te na nekje, da letiš in potem boš mogel pač pokazati svojo registracijo, svojo istovetnost se bo ugotovil se bo, ali se datum ugotovi, da si v kakšnem prekršku in, se bo, in postopek se bo daj že speljati dejansko na podlagi teh ugotovitev. Ja, tako da to je, a ja, to sem še prej rekel pri te spremembi, to sem še pozabil reči. Ena, recimo, velika olajšava glede na zdajšnjo uredbo, bo z novo uredbo. Zdaj, recimo, po trenutni uredbi nisi imel čist nobene možnosti, da bi lahko z nekim kvadrokopterem, pomeni z dronom, za štirimi motori, letel v naseljenem. Po novi, recimo po tem predlogu geografskih con, ki je trenutno v obravnavi, boš lahko letel recimo z minijem nad nepremičnino, za katero boš dobil soglasje lastnika, ob seveda sočasnem obvestilu agencije. Pomeni, če boš hotel pogledati svojo streho z minijem, jo boš lahko, boš imel metodo. Zdaj je nisi imel, če si danes to naredil, si bil že v prekršku. Zdaj se nekdo želi vprašanje, upam, da ga imamo na zvezi. Ja, upam, da se slišimo. Slišimo. Eno konkretno vprašanje, na splošno, zdaj so se te pač mini zelo razpasli pa vse. Kaj je potem naredil, ko boš to registriral, pač recimo registriral tega svojega minija, potem ga boš pa prodal nekomu drugemu. To je eno vprašanje, drugo vprašanje pa... Konkretno sem gasilc, kako je s tem, če mi kupimo enega tega drona in ga uporabljamo pač, ne vem, na intervenciji, ko bi nekaj gorelo, pač da pogledaš. Bo tudi treba registracija in kako je v tem... Dobro, bom začel pri drugem vprašanju. Gasilci, policija, vojska, civilna zaščita in vse te stvari že po zdajšnji uredbi ne spadajo v uredbo, ne spadate, tudi po novi evropski uredbi ne spadate v uredbo. Pomeni, je čist stvar vaše krovne organizacije, da se boste dogovorili, pod kakšnimi pravili boste leteli. Načeloma imate tukaj zelo odprte roke, ampak seveda pod pravili vaše organizacije. Ne zdaj vi v društvu kupite drona, zdaj pa z njim letite. Seveda za upravljanje vaših nalog. To zdaj ne pomeni, da imate gasilsko veselico, pa pa video snemate tam nad... ljudem ja, nad to, dame. Gre se zgolj za gasilske intervencije oziroma pač ne. Gasilske intervencije pa tudi te stvari, mislim, poznam tudi z prve roke, kako se zdaj te stvari pripravlja. Vnaprej pa isto, gasilske organizacije bo imela svoje pravilnike in v okviru tega se bo potem upravljali aktivnosti. To pa nima nobene veze z to našo civilno ureditvijo. Super. Druga stvar je pa prodaja. Ja, je irelevantno zdaj, kdo pa načeloma, ti lahko podariš, ne vem, drona nekomu drugmu. Gre za to, kdo je operater in kdo je pilot nadaljavo, je nov izraz. Največkrat smo recimo kot fotografi smo oboje v isti osebi. Smo krati operater kot firma ali posameznik, pa krati smo pilot nadaljavo, pomeni tist, ki konkretno drži daljinca v roki. In takrat, ko boš prodal drona, boš pač sam svojo identifikacijo omaknil dol iz drona, pomeni to nalepko, ki te identificira in drugi upravljalec bo dal svojo gor in se drugi pač pilot oziroma operater bo dal svojo gor in zgodba gre naprej. Ja, nekoč v prihodnje, pa ne tako delač, bojo na dronih tudi te pač remote identification, pomeni identifikacije brezkontaktne, ki bo pa lahko nekdo te identificiral, že sam s tem, da bo recimo telefon prijel v svoje roke, boš letel po zraku, on bo se priklopil na aplikacijo in bo vedel, kdo, mislim, bo vedel, bom rekel, šifro operaterja, ki mu leti, na kakšni višini je, kaj počne, kje je pilot in tako naprej. Ampak to recimo v letu dveh, naprimer, da smo malo optimisti. Pomeni, zdaj se pa na identifikacijo vse skupaj nanaša, pomeni na nalepko, ki jo boš dubil kot operater, ko bo svojo registracijo opravil. Če te bo recimo redar dubil in bo pogledal na drona in ne bo tvoja identifikacija, gor si že avtomatsko v enem prekršku. Moramo pa se pa nekaj zavedati. Mislim, ni namen prekrška v to, da se zdaj ljudi lovi. V letalstvu sploh velja filozofija neke varnostne vzgoje. Težava je v tem, da recimo se po nekih ocenah kar naenkrat 15.000 letalcev, novih letalcev na področju letalstva v Sloveniji.
In take mase letalcev, sploh še vse ostale letalce seštejemo, skupaj ne pridemo do te številke. Pomeni, naenkrat je ogromno enih ljudi, ki jih nihče ni vzgajal v varnosti zračnega prometa. In se pravi, ni namen kazni, da bomo pa zdaj vsazga, da se bo lovilo vsazga posebej, pa da se bo zdaj pa žugal. Pač namen je, da obstaja tudi metoda, da se nekoga, ki se ga nikakor drugače da ostaviti pri zemlji. Ali pa da se ga tako kaznuje, da pač zgubi tisto voljo, da bo vse delal mimo pravil. V osnovi je pa ideja, imamo, lahko letimo znotraj meja, dajmo jih upoštevati, dajmo biti na varni strani, pa bomo lahko to dejavnost upravljali brez skrbi in brez nekih zadržkov in strahu in ne vem česa vsega. In kazni in podobnega. Super. Jaz imam tudi eno vprašanje. Ali se obstajajo kakšne karte, v smislu kot so avtomobilske, na katerih vidiš, kje so cone dopuščenega letenja, kje so pa zaprte cone? In druga stvar, ali dron ve za višino, oziroma ti kot operater preko daljinca, ali to veš samo na podlagi GPS podatkov ali so še kakšni drugi podatki? Zdaj tam najprej karta. Karta je že zdaj objavljena, recimo po obstoječi uredbi na strani Agencije za civilno letalstvo, ker je pač osnova je ta naša VFR karta, pomeni karta za vizualna pravila letenja, potem je pa še posebej karta za drone, kjer piše striktno, kje se ne sme leteti. Obveza po novi evropski uredbi do vseh držav, da objavijo te svoje karte. In ta karta bo mogla biti takoj, ko začnemo uporabljati novo evropsko uredbo, seveda objavljena na spletnem naslovu agencije in se bo dal vsakem trenutku tudi na terenu pogledati, videti, kje si na tem teritoriju, pa lahko dvignem drona zgolj samo do 50 metrov. Tudi recimo zdaj ne bo več takih težav. Naprimer, zdaj je bilo abstraktno določeno, 30 metrov, pa smo interpretirali, če so hiše bližje kot 60 metrov, ena drugi, pa greš za strnjeno naselje, pa je že to področje 4 in tako naprej. In potem so pač nekateri rekli, ok, tamle prvs, kaj imate ob celju, imate Savinjo, ta druga je pa kjera reka? Voglajna. Voglajna, no, tamle park Voglajna, ok. Zdaj, tam je sprehajalna potka zraven, tam se celje pa se konča in pa en traven, in tam je reka. Zdaj, reka ni vodna pot, da bi rekel, da po reki nekdo, ker po Voglajni pač nobena ladja ne potuje. Mogoče, ne vem, se kakšen v visoke vodi se je kakšen, kaj mora tak daj spustil. In zdaj, se tam zdaj sme leteti zunga tega letravnika oziroma tistega parka ali se ne sme? Pač to je zdaj pa tako stvar argumentacije. Nekoga bojo zašili, nekoga ne bojo, nekdo bo boljši v argumentih, če se bo nekaj zgodil, bo se zihr nekaj narobe naredil, ampak recimo zdaj po novem sistemu boš dejansko pogledal na karto in boš videl, v kateri coni si. In če bo tista cona no-fly zone za odprto kategorijo, pa avtomatsko veš, da z odprto kategorijo tam ne boš mogel leteti. Gregor sprašuje, ali bo ta karta posodobljena z DJ aplikacijo, ki že sedaj javlja prepovedana območja. Ta karta bo prej slej posodobljena z vsemi operaterji, ne zgolj samo z DJ-em. Ne bo pa to v prvi fazi. Moramo vedeti, DJI je proizvajalec izven evropske skupnosti. Meni vse, kar DJI noter uvede, je pretežno zaradi njihovega poslovnega interesa. Zdaj, kolikor imam zadnje informacije, se EASA, pomeni Evropska agencija za varnost zračnega prometa, direktno pogovarja z DJI-em, to pomeni, da verjetno bo stvar identično rešena na celem teritoriju Evrope v istem trenutku. Pomeni, da dobijo samo vektorske podatke, kako so te področja in potem bo stvar neposredno v DJI-epu. Ampak to zagotovo ne bo v prvem mesecu. Da se vrnemo še malo nazaj k tistemu področju, ki je najbolj pereče k kaznovanju. Omenil si, da bo kaznovanje oziroma nadzor prešel pod lokalne oblasti, se pravi pod redarje, pod policijo. Pa ja. Bo do redarji pozvani oziroma moral narediti kakšno izobraževanje, da bodo sploh vedeli, kaj je tisto, kar je prepovedano in kaj je dovoljeno. Ja, vsekakor. Izobraževanja za redarja so predvidena. Je pa tudi tako po drugi strani, da njihov postopek je v bistvu zelo enostaven. Oni rabijo pač identificirati, kdo si,
kje se je letel, pomeni, on lahko to lahko preveri področje, področje pač na zemljevidu, pomeni, ali zate je dovoljeno področje, ni dovoljeno področje, če te dobi na licu mesta. Pač težje dokazovanje je pol na podlagi recimo nekih posnetkov, kot je danes pol velik enega, bom rekel, takih in drugačnih metod, kako se pač pol kazni izogniti. Tisto je potem pač malo težji postopek, ampak tudi tukaj so, tako ene stvari se moramo zavedati. Kaj jaz tudi velikrat povem. Vsakič, ko si pokazal, da obstaja luknja v sistemu, pomeni, da si naš, da si se izognil konkretno svoji kazni oziroma, da naš še naprej izvajaš prekršek, si večinoma povzročil to, da bo zakonodajalec v naslednji fazi sprejel nek ukrep, ki bo to možnost onemogočil. Moramo se zavedati, recimo, znači so bili potem argumenti, aha, če bo pa mesta prepovedana za te open kategorijo, pa bojo pa ljudi ilegalno letel. Dejansko, na primer, skener... Kako? To sem hotel vprašati. Nekateri droni dopuščajo kar velik domet. Kaj, če jaz letim nad Celje in 3 km, vsi jaz sem pa 3 km v stran. Ne imajo možnost dobiti. Recimo, zdaj, na prvi pogled je to človeka zelo težko dobiti, posebej, če sem kakšnega grmovja, se še dobro skriva nekje v gmajni. Zdaj, prvo vprašanje je, zdaj, kaj bo s temi posnetki na redu, zdaj, če bo kakšne kakovostno. Pomeni, če jih bo kaj uporabil, že pušča za sabo sled. To je ena zadeva. Druga stvar je pa tako. V Sloveniji obstajajo skenerji, naprimer konkretno DJI-evi, ki so, bom rekel, zdaj cenjeni. Ne more ga posameznik kupiti, lahko ga pa državni organi kupijo. In ima domet nekaj kilometrov in če ga preklopiš, dejansko ne vidiš zdaj zgolj samo, kje je dron, ampak vidiš tudi, kaj ta dron počne, na kakej višini, kakšna hitrost, kje je pilot, še identifikacije. Pomeni, če bi se nekaj zgodil, bi lahko celo po serijskih številkah za nazaj ugotavljali, kjer prodajalce tega drona prodal, morda bi celo ugotovili komu in tako naprej. To je ena metoda. Druga metoda, ki je tudi pri nas, recimo, varnostni organi uporabljajo, so pa že bolj agresivne zadeve. Pomeni, kako ne sposobiti drona oziroma kako ga sklatiti dol. Moramo se zavedati, da sicer o tem se zelo malo govori, ampak droni so tako precejšnje varnostno tveganje za varnostne organe, predvsem zato, ker jih je zelo težko nadzirati. Če se nekdo zelo sistematično spravi, da bo napadu neko zborovanje z dronom, bo to zelo težko preprečiti. Če gremo pa v eno drugo področje, malce bolj nežno, bom temu tako rekel, pa še vse eno, dron kot sredstvo, kot pripomoček za fotografe, ki upravljajo dejavnost. Konkretno fotografi, ki fotografirajo poroke, uporabljajo drone v namene, da pač dajo nek posnetek, ki je malce drugačen. Kaj bo to za novo uredbo? Bo to poenostavilo? Bojo te fotografi lahko zdaj uporabljali, ker vemo, da je pred kratkim prišlo kar nekaj težav, nekateri so imeli težave, nekateri slovenski fotografi so imeli težave zaradi dela z droni nad porokom. Mislim, zdaj, recimo, trenutna zakonodaja je bila zelo, bom rekel, neprijazna do operaterjev, če so hoteli izvajati stvari na poroki, zato ker so se srečali s parimi momenti. Dobro, en moment je, recimo, zdaj, če je poroka potekala v naseljenem, si bil že avtomatsko zaradi področja letenja na prepovedanem. Ker je šlo za objekt, je vsaj nek dvorec ali cerkev ali kaj tazga, si bil spet obvezan 30 metrov razdalje horizontalne držati. Ker pa poroka gre ponovno za skupine ljudi, po zdajšnji definiciji je to 12 ljudi ali več, si bil pa dolžen, brez posebnih dovoljen ali pa C in D kategorije, držati razdalje 150 metrov. Vsi vemo, ker se s tem akvarjem, da ima 150 metrov horizontalne razdalje, pač na poroki ne boš nič posnel. Lahko boš nek intro shot naredil lep zjutraj po možnosti izven tistega hektičnega dela poročnega dne, ostalega pa ne boš naredil. Pomeni, je večino pač predvsem videograferjev šlo tukaj zavestno v kršitve, zdaj pa
Pač to je potem zdaj ono tveganje. Jaz sem tudi govoril z videograferi, ki so rekli, striktno pač ne bom uporabljal drona, zato ker vem, da ga moram uporabljati s kršitvijo, vsa moja konkurenca dela kršitev in jaz preprosto poroke zgubljam, zato ker rečem, da nimam drona ali pa zato ker rečem, da imam profesionalnega operaterja propelov, kar je pa seveda dražje. Zdaj, po novi evropski, da zdaj grem stran od te trenutne zgodbe, je pa tako. Zdajšnja slovenska uredba, ki je prepis Hrvaške, Hrvaška je pa prepis Avstrijske, je ščitila objekte, mesta, vozila, krave, ljudi, zborovanja, vse to. Pretežna teža ščitanja po novi evropski uredbi smo ljudje. Pomeni, če je tam nek objekt in če boš ti kresnil v njega, pa boš, ne vem, polomil streho, pa si pač odškodninsko odgovoren. Nisi pa zaradi tega, ne vem, ta glaven kriminalc. Če boš se zmenil s človekom, ki ga želiš posneti in boš celoten postopek pravilno speljal, da pomeni, da bo on udeležena oseba, kar zdajšnja zakonodaja ne pozna, ga boš lahko snemal na precej mehni razdalji, v nekaterih primerih boš lahko tudi nad njegovo glavo letel. Sicer tukaj so zdaj to zelo taka, mislim, mogoče najbolj, da kar povem, kakšna so čist konkretno. Recimo, udeležena oseba po novi evropske zakonodaji oziroma po tolmačenju, da se zahteva, da se oseba izredstvo strinja s tem, da bo pač na področju operacije drona, da je zbriferana, kako naj se obnaša, če pride do tazga in tazga primera, to je drug case. Tretja stvar, ki smo jo potem še v razjasnitvi za Jaso dorekali, mislim, ker je na prvi pogled zgledala zelo rigorozno, mora biti sposobna ves čas izvajanja operacije spremljati drona, tako da se v primeru težav drona lahko umakne. Pomeni, v prote interpretacije Jase razne varijante, nekdo bo pa tam letel tik ob zborovanju ljudi, ki pijejo na poroki, pa oni so itak vedeli, da se bo z dronom snemali, pač to ne bo šlo. Če se pa seveda naredi nek shot, naprimer, ne vem, naredimo nek srček z mlado poročencema in je skupina ljudi, oni se vsi strinjajo, so bili jasno zbriferani, so sposobni gledati v drona, on dron ne bo letel nad njihovimi glavami, pa bo pač nekaj pametne razdalje naredil, je pa bo pa ta stvar zdaj lahko zakonita, prej pa ni bila. Tako da je zopet korak recimo naprej k temu, da se drone lahko lažje uporablja, brez da se gre v neko ilegalo. Zdaj, Žiga Gričnik sprašuje, če se vrnemo malo tisto amatersko fotografijo z droni. Kaj pomeni amaterska fotografija oziroma fotografija za lastne potrebe v dron fotografiji? Ali je objava teh fotografij na družbenih omrežjih, fotografskih natečajih in razstavah še vedno amaterska oziroma fotografija za lastne potrebe, ali si v tem primeru že na področju profesionalne fotografije? Tako je. Tukaj recimo neke meje, nekdo, da bi jo striktno postavil, pa bi rekel, točno to drži, je ni. Pomeni, da se zmeri v primeru nekih kršitev, se je pač pol izvajala case by case. Nekaj se moramo zavedati, ko sem prej rekel. Ni ideja, v osnovi zdaj bomo pa ljudi kar kaznovali, zato da se bo čim več kazni podelili, pa zato da bo ne vem kaj. Ne. Ideja je pač, dajmo spodbujati varnost, ampak seveda pač nekje pa tudi nekatere pa treba tudi mogoče pač na lepo besedo narazumejo, treba malo bolj. Zdaj, če bo nekdo, ki je, ne vem, naredil kupu drona, se ljubiteljsko ukvarja s fotografijo, pomeni se z tega ne preživlja, ne ustvarja njega prihodka, rad kakšne stvari objav in uspela mu je lepa fotografija in jo bo objavil zdaj na svojem omrežju, jo bo objavil na svoje ljubiteljske spletne strani, bo težko nekdo interpretiral, da s tem izvaja neko dejavnost. Če pa je seveda, da je človek fotograf, ki je pač del njegovega preživljanja odvisno pač od njegove dejavnosti, zdaj si pa kupil zraven drona za hobi, lahko leti brez problema s tem dronom tudi za hobi. Ampak če bo pa recimo zdaj fotografijo objavil, če bo poslovna tečaj, pa to zelo težko interpretiral, da to ni del njegove dejavnosti oziroma ustvarjanja vrednosti. In se je avtomatsko pač zavržen. Ampak ta registracija je mogoče zdaj kar malo
ta distinkcija bo interesantna zgolj še recimo za te prekrškovne postopke, ki so v teku oziroma, ki jih bo še kdo sprožil. Za naprej pa te distinkcije ne bo več, ker smo vsi dolžni dejansko biti profesionalni operaterji. In ljubitelji, in profesionalci, in kdorkoli. Kdorkoli pač bo drona spravil v zrak, bo mogel biti profesionalc, ker je letalec. Dolores sprašuje, nedolgo nazaj sem klicala na agencijo, kjer sem pridobila informacijo, da bo kljub temu, da sem spraševala okoli DJI Mavic Mini, potrebno po novi zakonodaji poleg registracije drona registrirati tudi osebo pilota in predhodno upraviti spit. Sem prav razumela, ne glede na to, da gre za mini in njegov 249 gramov. Prav ste razumeli. Zdaj tako, pri spitih, da ne bomo zdaj nekaj preveč na hitro rekli. V osnovi je še zmeraj, če zdaj les direktno v tole tabelo pogledam, spletno šolanje s testom. Ja, je zahtevano, ja. Je zahtevano. To pomeni, da pač more biti. V vseh primerih je pa tako, da nekaj vemo. Ta stvar je enostavna. Ta stvar ni namenjena zato, da se bo pa neko selekcijo delali pa nekaj. Ta stvar je zato, da dobiš osnovne informacije zato, da veš, kaj lahko z dronom počneš. Ker recimo, da si prva stvar, ki si jo naredil, vzel navodila proizvajalca, jih poskušal razumeti, če jih ne razumeš, jih beri še enkrat, če jih ne razumeš, jih beri tretjič. Če še ne razumeš, vpraši kolega, kaj tam noter piše, ker moraš stvari razumeti, kako dron deluje. Druga stvar je pa razumeti, kaj se od tebe pričakuje in kaj zahteva. In to je konfiguracija izpita oziroma pilota nadaljava. Pilota nadaljava mora biti sposoben se zavedati stvari, ki jih počne. Temu je namenjen izpit in ja, registracija operaterja in, bom rekel, zdaj registracija pilota nadaljava oziroma upravljanje izpita. Glede na to, da si povedal, da morajo fotografi tudi kasneje opraviti spit, potem pa na tečaje pošiljati fotografije, se fotografije štejejo kot neka pridobitna dejavnost. Bo zaradi tega, misliš, se kaj zmanjšala uporaba dronov? Pa jaz mislim, da se ne bo zmanjšala, zato ker je tukaj en takšen, mislim, problem naše slovenske scene je, da nam zdaj bi ljudje informacije poiskali pri pravih verih, jih iščejo rekla kazala. In pol en nekaj reče, pa drug nekaj reče, pa telefonček malo predela, pa tam je en prodajalec nekaj rekel, pa tam je nekaj prodajne akcije nekaj srečal, pa en kolega je bil kaznovan zaradi tega, ker ni nič narobe naredil, pa tako naprej. In pol se ustvarja neko splošno mnenje. Ni temu tako. Stvari bo lažje izvajati, kot se jih trenutno izvaja, za veliko večino ljudi, ki ste zdaj tukaj gor na telekonferenci. Ker bodo nekatere, ker če ne drugega, boste neprimerno lažje prišli ven iz ilegale. Zdaj, da bi se pa kdaj zmanjšalo število uporabnikov dronov, ne vem. Mogoče takrat, ko bo naslednja igračka prišla, ko bo bolj zanimiva kot droni. Moramo vedeti, da danes, ne vem, jaz sem še s časov fotografije, ko smo delali prehod na digital, kaj smo imeli, takrat EOS 10D in tako naprej. Takrat so se začeli z fotografijo ukvarjati računalničarje, naenkrat. Zakaj? Zato, ker so digitalne fotografije, bo kar nekaj začeti treba šraufati po računalniku, ker prej pri filmih ni bilo. V tem trenutku imamo moment, ko se z droni, zdaj noter stikajo mase ljudi, kot sem prej rekel, ko se nikoli življenje niso ukvarjali, niti z modelarstvom, da bi jih letenje zanimalo, niti za fotografijo, niti za video. In recimo na teh skupinah dronarskih je gor ogromno enih objav, wow, moja prva fotka, spravil sem drona v zrak in zdaj sem šklocno dol, prva stvar, ki sem jo zagledal. Kako ne zdaj izboljšam svojo fotografijo? Lej, mogoče začneš s telefonom, pa ga primaš v roke, preberaš kaj v kompoziciji, pogledaš, kako normalna fotografija stal funkcionira, pa se spravaš pa poskušati kaj z drona narediti. Drona so razmere neprimerno teže, kot na tleh. Čas imaš umije, perspektiva ti je povsem nova. Stvari so, zraven še varnostno, nervozen si, enkrat enih stvari. Nauč se fotografije na tleh, pol se jo pa uči v zraku.
ampak kot, če se vrne nazaj po izvorno vprašanje, ne, ne verjamem, da se bo zmanjšalo. Verjamem pa, da se bo količina ilegale zmanjšala. Glede na to, kar si omenil zdaj, ne, dron so nove igračke, z novimi igračkami se ponavadi dosti igrajo tudi mladi. A obstaja kakšna, se že ve, če obstaja kakšna starostna omejitev pri registraciji in upravljanju izpita? Po evropski uredbi so spodne meje so 16 let. Zdaj, lahko se pa določene stvari tudi modificirajo glede na posamezne države. Vsekakor se da to mejo potem pomikati navzdol, vkolikor delaš pod nadzorstvom osebe stare na 16 let. Meni ne boš mogel samostojno, ne vem, pri 12 letih izvajati pač nekega leta, kar tudi seveda ni pametno, dokler nimaš res deklarirane igrače v svojih rokah, ki ima pa svoje omejitve, boš pa lahko v spremstvu nekoga, ki je usposobljen in odgovoren, to počel. Samo komentar je kolega Ivek dal, če si resnično ne damo dopovedati, da če je potrebno izpit za kolo, potem je pač ravno tako potreben nekakšen osnovni izpit za letalce, ki to seveda ni, ampak kar naenkrat skoči med njih. To se verjetno zelo, zelo strinjaš. So glede te uredbe, evropske uredbe, ta je kar, vidite, ker nekaj je tule noter resnjo prebral, rekel si, da se bojo stvari poenostavile, tudi nekatere stvari poenostavile. Ja. A bi želel kaj posebej še tukaj izpostaviti, da te evropske uredbe preden gremo čez vse te zadeve, ki so mogoče malce suhoparne pri teh zadevah, ki so tukaj navedene noter? Mislim, posebej poudariti. Dejstvo je tako, da ves čas smo razlagali, pa že toliko enostavne zakonodaje, kot smo jo zdaj imeli, nikoli več ne bomo imeli. Ena stvar je, ki jo vsi letalci poznamo, pač je takšna, mal sicer cinična, kaj se reče, pač letalo ne leti zaradi vzgona, ampak zaradi papirjev. Ko smo padali, pomeni vseh dovoljen, vseh certifikatov, vsega možnega. Ko smo dronari, ker smo pač zasedamo v zračni prostor, padli med letalce, ista usoda nas doletela. Tako da tukaj ni povratka nazaj. Nekaj moramo se zavedati. Letalske oblasti, bom rekel, dost počas regulirajo to področje. Po eni strani je zato, ker je to področje težko, po drugi strani pa zato, ker je kar nekaj časa trajal, da pa še zmeri, recimo nekateri posamezniki, regulatorji pač imajo v glavi, so upali, da bo ta problem dronov zginil. Ker zares niso vedeli, kako pristopati. Ampak ta, zdaj nekako se ve, da ta, bom rekel, problem dronov ne bo zginil. In da ga je treba dobiti v kontekst letalstva. To se pa da zgolj samo to, da se bom rekel, pravila ustrezno prilagodi za to novo obliko letalcev. In da se te letalce izobrazi in ozavesti, da pa ta pravila upoštevajo v dobro vseh. Vsak, ko sem že prej nekako nakazal, vsak, ki se nasmiha, pa ki, ne vem, reče, wow, moj dron pa nese do 500 metrov višine, pa ker to informacijo spusti v srednjo, vsaka taka zadeva ima svoj, bom rekel, metuljev efekt. Ker eno stvar, se to bo tudi del v te take zanimivosti, so v teh izobraževalnih gradivih, pa za ta nove spite, tako da je že malo motiviran, da bo te šli brati. Recimo kinetične, približno si predstavljamo, kaj pomeni kinetična energija izstrelka pištole. Verjetno vsi vemo, da če s pištolo ustreliš v šipo helikopterja, kaj se zgodi s to šipo. Šipa helikopterja ni šipa avtomobila, ki je dvoplastna, ki je lepljena in tako naprej. Tist gre za akril, ki je precej mehak, zaradi teže 3 mm recimo, ki bo ptiča morda, ki je mehak, odbil, ne bo pa seveda ustavil izstrelka pištole. Nek mini, ki ima 250 gramov, pri hitrosti tam, cirka 230, 240, 250 km na uro,
ima enako kinetično energijo kot taj strel, ki sem ga iz pištole, ki sem ga prej opisal. Zdaj bo vsak rekel, wow, kdaj pa leti mini z 250 km na uro. Mini ne leti z 250 km na uro, leti pa helikopter. In pilot helikopterja nima nikakršne možnosti, da bi tega minija opazil v zraku. Zato smo vedno dronari, vedno se mi dolžni izogibati vsem drugem letalskem prometu. Zato je, bom rekel, aksiom dronarstva vidno polje. Zato dron je namenjen temu, da greš iz domače vasi v sosedno vas, pa tam malo škljocaš, ali pa se sprehajaš po celi regiji do skrajnih meja tvoje radijske povezave in potem ugotavljaš, kjera pozicija je lepša. Dej, sprehod se, nared kakšen korak, dej, pet na kakšen hrib, poglej Google Earth, veliko stvari boš vedel, boš najdel, poglej druge posnetke, glej fotke, ne rabaš glih sosedom na dražnom letet, zato da boš dobro fotko dubo, ker ponovno tisto ne bo. Tako da, to je te glaven poudarek vseh, ki se ukvarjamo, ki se srečujemo z zakonodajo, pa ki smo na tem področju aktivni. Dejmo se ozavestati, dejmo varnost stvari delati, dejmo resno stvari vzeti, ker potem je še lepa prihodnost te naše dejavnosti. Če se bo pa kontra zasukal, pa v bistvu se nihče ne želi tega. Kaj pa, tlele imam pred sabo ta osnutek, ki omenja tudi operacijo sistemov brezpilotnih zrakoplovov v okviru letalskih modelarskih klubov in združen. Ja. Tako je. Zdaj recimo, ko se je prejšnjo uredbo 2016 sprejel, pač zdaj ne vem, modelarji so drugače taka posebna srednja, ki jih poprečen občan niti ne srečuje, pa niti ne pozna zelo. Po eni strani so ljudje, ki imajo zelo veliko tehničnega znanja, potrpljenja vsega, ki so bili vzgajani strani mentorjev in tako naprej, ki letijo v klubih za svojo odgovornostjo, ki imajo vse sklenjene zavarovalne police za škodo proti tretjim. Obstajajo tudi pač posamezniki, ki rečejo, ki preletijo pol Slovenije, pa to so posebni dosežki, ki v svojih krogih, pa ne vem, kaj sicer s tem dokažejo. Ampak recimo njih je ta uredba, ki imamo trenutno v Sloveniji, popolnoma onemogočila. Z nekim jadralnim modelom leteti zgolj do višine 150 metrov je no go. Se njim dejansko praktično ustavlja. Zdaj, po novi evropski uredbi se njim daje zelo proste roke, ampak pod enim zelo pomembnim pogojem, da se oni organizirajo v okviru klubov. In v okviru... Dron lahko spada v to kategorijo? Vsekakor. Vsi droni lahko spadajo v to kategorijo in tam se pa potem recimo v okviru pravil posameznega kluba, bo klub se tudi ena na ena ali pa skupinsko pogajal z našo agencijo in tam bojo pa dosegli stvari, ki jih pač evropska uredba dopušča, ki bodo pa bolj proste. Če bo zdaj 120 metrov višine, se bo morda, ne vem, klub zmenil, da bo pa to 300 metrov višine. In ta teritorij bo upisan noter v te VFR karte in potem se bojo ostali letalci tem teritoriju izogibali. Ampak seveda bo zahteval to, da bo klub izkazal to svojo notranjo organizacijo, da bo poskrbel za usposobljenost svojih članov in da se bo pač držal svojih pravil in da bo, ne vem, jaz sem član letalskega kluba Maribor, pač zato, ker sem pilot in pač tam je primar, tam ne čakamo zato, da bo inšpektor prišel noter. Če si pač naredil neko neumnost, je prva zadeva, da bo kolega zagrabil, druga stvar je, da te bo klub zagrabil. In pač je to, bom rekel, ta etika, ki je v tej skupnosti, v bistvu zahteva od ljudi, da smo tudi eden od drugega zahtevni. To zdaj ne pomeni, da bo šel ti pa zdaj kolega prijav, zato, ker si pa videl, da je tam nekaj naredil. Ne vem, ampak je pa čist korektno, da ga opozoriš. Po stari uredbi, tlele berem, po stari uredbi so bili brezpilotni zrakoplovi do 500 gramov tretirani kot igrači. So bili izuzeti iz uredbe, dokler z njimi nisi upravljal dejavnosti.
če si z njimi, če z njimi, s katerim koli zrakoplovom, z katerim koli zrakoplovom, tudi z balonom ali pa padalom ali pa to upravljaš dejavnost, pomeni, da ustvarjaš pač neko vrednost v tem smislu, kot sem prej razlagal, si moraš po zakonu v letalstvu dobiti posebno dovoljenje. Posebno dovoljenje za področju dronov je, je predpisano v naši uredbi. Pomeni, da tudi, če si z minijem zdaj letel in si ustvarjal neko vrednost, si se bil dolžen, oziroma si se še vedno do konca leta dolžen registrirati in dajati najave letov in tako naprej. Zdaj pa bo, če da nadaljujem pač to, zdaj bo pa pod uredbo vse. Vse. Razen za izjemo letalskih modelčkov oziroma pač dronov pod 250 gramov brez vsake kamere ali drugega senzora, s katerim lahko zbiraš kakršne koli osebne podatke. Meni vsak, za nas, ki smo fotografi, ki imamo vsi, v bistvu, bom rekel, dvigneno oko na dronu, to pač stvar čist irrelevantna. Darko sprašuje, kaj pa R, ki ima okoli 570 gramov, ta pa kaj spade normalno pod kategorijo? Lejte, to je tako. Zdaj lahko začnemo secirati vse. Ta bo spadal v, v kategorijo A1. Ne bo več spadal v C0, ki je pač najbolj prizanesljiva kategorija, ampak bo spadal pač v, v, v C1. Pač potem, zdaj po svoje malo, ta tabela nam bo itak vedno pred očmi. V bistvu je tako, čim funkcioniraš v okviru odprte kategorije, se mora zavedati, katere so obveznosti, ki jih, oziroma omejitve, ki jih odprta kategorija s seboj prinaša. Potem tudi znaš pozicionirati svojega drona, tukaj bo veliko informacij na to temo. Ker zdaj to začnemo pač, zdaj kaj to konkretno pomeni, zdaj bo pa izpit, zdaj pa una zadeva. Tisto, kar sem prej povedal, generalno velja za celotno odprto kategorijo, pa so pa še znotraj kategorije te modalitete glede na maso. Edina ta modaliteta, ki je trenutno predvidena, je ta pod 500 gramov oziroma pod 250 gramov po novi uredbi, ker boš lahko nekaj več naredil, kolikor z dronom, ki bo nad 500 gramov, v kolikor bo ta oblika izvedbene uredbe sprejeta, ki pa še ni. Kaj pa tekmovalni droni, za, ki letijo izredno hitro? Ja, mislim, vse sta dve kategoriji. Poleg same bom rekel, mase drona se upošteva tudi kinetično energijo, ki jo lahko. In če boš katerokoli od teh mej presegel, si pač v naslednji kategoriji, ki je bolj zahtevna. Pomeni, oboje se upošteva. Prav tako se upošteva recimo pri teh približevanjih ljudi varianto, ali si lahko v tem, bom rekel, počasnem modu. Pomeni, v tem v kategoriji, ki bo dron lahko letel pod določeno hitrostjo in bo zaradi tega se lahko bliži človeku približal. To so določene take detalje, ampak tega, recimo v teh stvarih se da pa dosti lažje debatirati, ker morda kdaj kakšni tako bolj poglobljeni tehnični diskusiji, ki se bo čist konkretne primere obravnavali. Pa deva malo razjasniti tiste pojme, mogoče bi jih to lahko že na začetku, ampak dovoljena področja letenja so, kolikor se spomnim, določena kot A1 na tak način, to so neurbana področja, pa vse te stvari. Kako bo zdaj to klasificirano? Zdaj tako, ne vemo še točno, kako bo, ker čakamo na to slovensko uredbo, ker ta bo določila geografska področja. Ampak zelo verjetno bo primerljivo. Zdaj, poleg tega, da bo, kot je zdaj bilo recimo naseljeno, pozidano ceste in tako naprej, no recimo taka neka taka zanimivost, naprimer, ki smo jo tudi velikrat obravnavali na predavanjih, ali je voznik v avtomobilu, nekdo, na kjer ga moraš paziti, ker letiš z dronom. Zdaj, po evropski uredbi voznika v vozilu se tretira celo kot neudeleženo osebo. Pomeni kot nekoga, na kjer ga moraš biti posebej pazljiv. Zato, ker če bi se ti, ne zdaj zgolj samo, da bi se zaletel vozniku v šipo, ampak tudi, če bi ti voznika na cesti zmotil z dronom, se on lahko povzroči nesrečo ali pa se mu nekaj zgodi. Pomeni, vsako tako letenje, ali pa veliko je bilo nekaj nad avtocestami in pa take stvari, je zelo, zelo problematično. Zdaj, če odgovorim čisto izvorno. Dokler letimo tam, kjer je bilo zdaj področje 1 in 2,
in se izognemo vsem področjem, ki bojo še posebej definirano kot, ne vem, vojaški teritoriji, področje letališč in tako naprej, potem je to ono naše področje, kjer v osnovi se moramo držati vidnega polja, višine, ne višji kot 120 metrov, če nismo seveda v teh omejitvah višin, da moramo biti registrirani in potem lahko praktično letimo, pač bom rekel, brez nekih posebnih skrbi. Ja, zraven so še notami in take stvari, ki jih je tudi treba upoštevati, ampak jaz ne vem, koliko nas je tukaj sploh slišali za notame, pa koliko jih je kdaj šlo kakšnega pred kakšnim letom prebrati. Kaj pa, vemo, da je po sedanji zakonodaji snemanje javnih dogodkov pa in podobnih prireditev bilo dovoljeno samo nekaj podjetjem oziroma nekaj posameznikov z posebnimi dovoljenji. Z novo uredbo bo zadeva malce bolj enostavna, se pravi, da bo lahko nekdo, ki bo naredil izpit tudi, če se bo prijavil z enim DJ-jem, lahko snemal nad neko prireditvijo, če mu bojo naročili to? Tako je. Nad skupina ljudi ne bo smel nihče leteti. Nihče. Pomeni niti z najlažjim dronom ne. Z najlažjimi droni boš lahko letel nad posameznikom, če so neudeleženi, nad skupinami pa ne. Zdaj pa tako, mislim pač velike tukaj enih kriterijev. Zdaj pa, najprej se moramo zavijati, zdaj skupina ljudi je zdaj že drugač definirana. Če mi hočemo recimo leteti v te odprte kategoriji, v nobenem primeru ne bomo mogli leti na skupino ljudi. Skupina ljudi se pa tretira že primeri, ki jih je Asa dala, ljudje v parku. Osnovna definicija je, so to ljudje, ki se prosto voljno ne morajo gibati. In potem vsak najprej interpretiral, rekel, to so pa koncerti. Ne. Kot primera so dali tudi ljudje v parku, ljudje v nakupovalni ulici, ljudje na plaži, so skupine ljudi. Pomeni, nad njimi že v osnovi ne boš mogel leteti. Ja, boš lahko dobil dovoljenja, da boš stvari, recimo snemanje, izvajal, vkolikor boš te ljudi spremenil v udeležene osebe. Smo prej rekli, neudeležene osebe, pomeni, to so sprehajalci, unika nimajo z našo operacijo nič in udeležene osebe. To so naši igravci, naši svatje, ki se zrecno strinjajo, da bo dron tam operiral, ki so zbriferani in ki so lahko sposobni spremljati drona. Zdaj, če si predstavljam en koncert. Ni dovolj, da organizator koncerta napiše na karte, koncert bo sneman tudi z dronom. To dovoljenje pač ni dovolj, zato da bi dron lahko tam, da bi lahko ljudi tretirali kot udeležene osebe. Se mora vsak strinjati s tem, da postane udeležena oseba. Plus tega, da po te interpretacije ASE, če bi mogli vsi udeleženci koncerta ves čas trajektorijo drona spremljati in ugotoviti, kaj bo naredil, če bo dron po nesreči poletel proti njim, si jaz ne predstavljam tazga koncerta. To pomeni, da stvari bodo precej primerljive, kot so danes. Ne bo tako bistvenih razlik. Ampak danes videli smo razne prireditve, smučarske, kaj taga, nekateri z droni tudi posneli in jih javno predvajali. Mislim, zdaj v tem, kar je bilo vse posnetega pri nas, pač mogoče malo tako, ni preveč najboljši kriterij, da tukaj zdaj postavljamo na podlagi tega standarde. Ja, snemaj se je veliko. Zdaj ne vem tudi, koliko stvari je bilo pol sankcioniranih, ampak dejstvo je, da današnji predpis, vkolikor nimaš posebnih dovoljenj, zahteva 150 metrov horizontalnega odmika od skupine ljudi. Meni vse, kar je bližje, nezakonito. A je ta uredba oziroma ali je kar nekaj dogodkov, vemo, je bilo takih, ne samo v Sloveniji, tudi v Evropi, eden izmed tistih najbolj poznanih, tisti, ki gledate smučanje, je verjetno bil takrat, ko je Hiršel za Ritjo Pado dron, tudi eden izmed vzrokov, da se je ta uredba začela tako intenzivno urejati.
Hiršer je bil dejansko glavni povod za to, da se je v velikih državah sprejel po zelo na hitro zakonodajo, med tem, v tej skupini je bila tudi Slovenija. Ker so naenkrat pač ljudje približno videli, da droni obstajajo, pa kaj lahko naredijo. Ena taka stvar, ki je recimo, ki jaz zmeri poudarjam pri teh. Ne se sprašujte, kaj se bo zgodil, če vam bo dron dol padel. Vprašajte se, kaj se bo zgodil, ko vam bo dron dol padel. Pomeni, v vsakem trenutku, ko nekaj počneš, moraš imeti v glavi, kakšna bo posledica, če bo takrat v tistem trenutku tehnika zatajila in bo šel dron po svoje. In potem moraš vedeti, ali boš povzročil verižno trčenje, ali boš, ne vem, dijake na maturantski paradi porezal, ali boš povzročil izpad trafa postaje, teh stvari se pač treba zavedati. In za vse te stvari, tam, ki se zahteva višjo stopno varnosti, se pač pol zahteva od operaterja, od tehnike, od pilota, pač bistveno težje ukrepe. Prej si pokazal tole uredbo, da je kar zajetna in tako naprej. To je zelo mehen del zakonodaje. Ja. Zdaj štejemo o stotinah strani to, kar je zdaj izdano. To se samo še nabira. Pomeni, dokler ostanemo v tem enostavnem okviru odprte kategorije, je stvar, bomo lahko dosti hite recepte povedali. To pa to se sme početi na takšen in takšen način. Takrat, ko bomo hoteli preseči te okvire, si pa jaz po prvici povedano ne predstavljam nekoga, ki bi to zraven poleg svojega osnovnega posla še za hobi počel. Ker bo preprosto preveč zahtevno. Še eno vprašanje imamo tlele. Torej, če sem vse prav zastopil, imam mini dvojko in opravim registracijo. Letim na višini 50 metrov preko svojega travnika, gozda in njive in dron je oddaljen približno 150 metrov od sebe. Spremljam ga na ekranu, telefonu in vem, kaj delam. Moram narediti najavo leta ali ni potrebno in kako je s tem, če letim v naselju in ne slikam in ne snemam, ampak samo letim za svojo dušo, dron pa je skozi v vidnem polju. Ja, zdaj, to se tudi zdanč pol pri tistih reakcijah, ki je bila ta predlog uvedbene objavljen, videl, da ljudje pač ne ločijo med letenjem v naseljenem in letenjem nenaseljenem. Ko se je geografska področja noter določajo geografska področja kot naseljeno oziroma pozidano ali pa še druge vrste geografska področja. Pomeni travnik, lahko letiš tudi nad sosedovim travnikom. Zakaj bi mogel biti pa travnik tvoj? Seveda je pač treba pri teh stvarih biti uvideven, ker to je zdaj kar vse povprek brenčat, ne vem, nad čredami konj in tako naprej, pač ni fajn. Sem na terenu in mi ljudje mi čuda zgod pripovedujejo o tem. Ne vem, enkrat en prnoru tam na Dolenjskem sem bil rekel, se pa se zmenimo. Pač lepa beseda, lepo mesto najde. Rekel, ja, pa mi leti, pa mi pošle pa čredo konj v dir in pol gre z dronom še za njimi. Pridem do njega vprašam, če je prozdravi, pa još kakšen dobro šot sem dubil. Ja, mislim, čreda konj v naletu in nobeno graje ne ustavi. Samotna kmetija, ki non-stop droni brenčijo nad glavami, ali noben lastnik ne bo zadovoljen. Res ne. Še posebej, če ne ve, kaj tam počnejo, zakaj tam počnejo. To pomeni pač po pameti. Ja, in če bo v tej obliki zadeva sprejeta, rekreativne uporabe drona nad mestom pač ni. Zakaj pa bi bila? Zato, da boš prišel tudi recimo nad lastno hišo. Če boš hotel recimo nekaj minijem pač zadevati, boš še zmeri bil v postopku, pomeni boš umejen na 50 metrov višine, pa hkrati boš mogel, pač boš, je tvoje področje, se ga boš mogel držati, boš mogel sporočiti agenciji, da to po te trenutni dikcije, da si to počel. Pomeni, da ne boš mogel se vsako povdne, ko si ob 4 pršel iz šihta, pa poletni dan lep se boš usedel na verando in pa boš brenčal vsem sosedom nad vrtovi. Ne bo to tako šlo. Ker v nasprotnem primeru bi pa to šlo in potem imamo hiter, vemo, kakšna je posledica. On reče, ko to počneš, on da prijavo, ti mu rečeš, sej pa jaz pa to smem početi in pa imamo že galamo. In pa imamo na eni strani 15 tisoč dronarjev in na drugi strani imamo vso ostalo slovensko prebivalstvo,
in kdo mislite, da bo zmagal? No, pa da se vrnemo malce nazaj, dobro temo si načel. Če naredimo prekršek, kakšne so kazni, cene, kazni? Če naredimo prekršek v področju do 150 metrov ali če letimo nad 150 metrov? Jaz sem slišal, da je nad 150 metrov vstopamo v drug zračni prostor in so te kazni dosti višje. Mislim, tako je. Zdaj, kaj so kazni, pa mislim, kolikor poznam nekih zelo odmevnih pač kejsov, pri nas ni bilo, da bi rekel, da je bilo nekdo, ne vem, pokojni Adri preprečil pristanek in da je mogel potem pač zaradi tega so sprožili procedure in ne vem kaj vse. Tako da takega primera še ni bilo, pa upam, da ga tudi ne bo dobro, z Adrijo ga verjetno ne bo. Je pa dejstvo, da so kazni, ki so predpisane po te pač prekrški, ki se nanašajo striktno na drone, neko posebej po novem predlogu visoke. Ne, zdaj se ne vem, če kjera star pod 500 evrov. Kazni se med sabo lahko seštevajo. Meni, ker si v eni kršitvi, nisi zgolj samo v eni kršitvi, ampak si v seriji kršitev. Ja, če boš pa ogrozil varnost letalskega prometa, pa nisi več samo v prekršku, ampak si že v kaznivem dejanju. Pomeni, razni podvigi, ki so men pa nese do 500 metrov, pa do 6 kilometrov, mislim 500 metrov višine, pa 6 kilometrov stran, pa to zdaj ne zgolj, da so samo neumni, ampak lahko tudi v tem kazensko-pravnem smislu prinesejo zelo konkretne posledice. Kot sem prej rekel, če bi helikopter na nujni vožnji, recimo HEMS operacija, meni, da vozi zadi, naprimer, zdaj bom rekel hipotetično, inkubator z netonošečkom, zraven je še medicinska ekipa, pilot dobi drona v glavo, ne more varno pristati, se zgodi nesreča, to verjetno si ne želimo razmišljati o tem, kaj bi to vse za sabo potegnali. A ima kdo, zdaj se mi ja pogovarjamo, vidim, da je kar veliko prisotnih še vedno, ima kdo kakšno vprašanje, bi lahko, ravno je napisal, bi lahko 360 stopinski ščitniki, propelere za letenje v bližini ljudi, kaj olajšali to? Ko smo, enkrat sem povedal, zakonodaja je zelo fleksibilna. V odprti kategoriji ti točno določa, katere pogoje moraš izpolnjevati. Ko enkrat prideš meje odprte kategorije, pa ti dokazuješ, kaj je dovolj varno. In drugi presojajo. In seveda, da imamo pa, moramo se zavedati, mi imamo potem tri stvari, ki nas omejujejo. Eno je air risk, ground risk, pa privacy. In takrat, ko zdaj debatiramo o nekih zaščitih za propelerje, razmišljamo predvsem od ground risku. Pomeni, kaj če bo dron nekoga zadel, kako bi ga manj poškodoval. Iste namen ima padalo, če letimo nad ljudmi. Kaj se bo zgodilo, ko bo dron zatajil in bo zadeva pač padla dol, s kakšno kinetično energijo? Ali se bojo propeleri še vedno vrtel, pa bo to za tega človeka porezal? Ampak to so potem stvari, ki več niso, bom rekel, zdaj v osnovnem programu, ampak ki so v zahtevnem programu. Ker veliko vas vidim tukaj takšnih, ki ste zelo aktivni v slovenskem zračnem prostoru z droni. A imate vi kaj vprašanje, tudi nekateri taki ste, ki ste kdaj ali pa smo kdaj, bom rekel, prekršili kakšno uredbo, ki jo je določala to. Pa še kdo drug, če ima kakšno vprašanje? Se lahko priklopite. Brez problema in vprašajte, tudi direktno ni treba pisati. Noben ga ni, pa pa deba ni. Se lahko na to temo, recimo na temo teh kršitev, lahko še kakšne stvari povem. Ena tista osnovna stvar, ki je, recimo, ga se tudi jaz sem se mogel skozi njo ukvarjati. Dokler ni bilo nobenega predpisa, pač niti nisi vedel točno, čemu si zavezan, čemu nisi zavezan. Jaz sem pa striktno vedel, da če bom naredil sranje, vprašanje, kaj bo na moje strani, ali bo tudi zavarovalna polica na moje strani. Prvič, ko sem dvignil drona z tem, da ni bil zgolj samo nad travnikom, sem imel zadi
zavarovalna polica za škodo proti tretjem, ampak zares nisem vedel, ali bo to kdaj komu lahko kaj, mislim, ali bo mene to kaj zmanjšalo moje breme ali ne. Zagotovo sem opaskos neko, bom rekel, etično, moralno odgovornost. Prvi dron, ki sem ga bolj za resnejše stvari fotografske uporabljal, je možno osnovi redundanca, pomeni, da sem imel 6 motorjev gor, če bi posamezna zadeva odpovedala. Plus tega, da sem si naredil drugo kamero, ki sem imel obrnjeno vzdolj in sem preklapljal in sem jaz vedno vedel. Ko sem recimo v Ljubljani letel, sem vedel, oh, ok, zdaj sem nad Ljubljanco. Če se karkoli z dronom zgodi, bo padel v Ljubljanco. Ok, zdaj sem nad streho, bom nekomu razbil strešnik. Zdaj sem pa na cesto, zdaj pa to ni več fajn. Zdaj se pa premaknem, pa bo zadeva precej bolj varna. Pa tako, imaš drona, si nekje na terenu, je lep kadr in zadi slišiš moj glas ali pa še ne vem kaj, ki nabija o nekih pravilih in tako in zdaj se vprašaš, pa kaj bi jaz to za vraga sploh upošteval? Se v bistvu me nobeden ne vidi. Se v bistvu ne bo nič narobe. V bistvu imaš prav. Ampak, ne vem, recimo, ko je prišla enkrat ta višina 150 metrov, pa posebej recimo, da pri videu težko, da rabiš tako višino, ampak pri fotografiranju ti pa pride prav. Sem striktno rekel, kaj lahko naredim za tem, da upoštevam višino 150 metrov. Ta le fotografija zdaj, ki imam tukaj v ozadju, to je bil recimo ena taka, je nastala z nekih skozi ta vidnik razmišljanja. V Ljubljani imamo poleg, pač, ki se zelo hitro kontroliran zračni prostor zaradi brnika začne, imamo še transponder mandatory zone, pomeni cona, kjer lahko letiš samo z zrakoplovom, ki ima gor transponder. In ker ga droni nimamo, smo bili droni vsi omejeni v Ljubljani na 50 metrov višine. Tole, ta pozicija, pomeni tukaj bo konkretno tole fotografirano Starnovga, je pa zadnja pozicija, tam, kjer se je začel ta omejitev 50 metrov višine, tukaj se pa še da leteta 150 metrov višine. Pač pol daš pa gor teleobjektiv, pa narediš zadevo s teleobjektivom, kar nekrat so oni hribi tam zadnji, precej bliži, zadeva precej drgat zgleda, kot kar pa če bi. Ja, ampak se recimo najdu neko rešitev z upoštevanjem omejitev, ki jih je zakonodaja dala. Se da. In veliki večini, če imaš v glavi te stvari, se bo dal. Kdaj boš mogoče kakšen trenutek zamudil, ampak če pereš 2 km drona stran, si konkretno neumnost že naredil. Sebastian me je prehitel z vprašanjem, kako je zavarovanjem po prvem za R1, ki tehta 430 gramov za komercialno in kako za odprto kategorijo? Zavarovanje je urejeno identično kot je zdaj. Pomeni uredba Evropska v nečemer ne spreminja obveznosti zavarovanja, ampak to prenaša na nacionalno zakonodajo. Zdaj, določene države bodo rekle, če hočeš pri nas leteti, moraš tako in tako kritje imeti in te kritje so ponovat kar visoka. Vsi izhajamo iz iste evropske uredbe o zavarovanju v prometu, mislim, da je, ampak pač države jo zelo različno tolmačijo. In naša država konkretno po vseh letih diskusij jo še vedno tolmači, da je zavarovanje za škodo proti tretjim obvezno šele z dronom nad 20 kg. Pač to je zdaj, kar je obveza. Priporočilo je pa, čim počneš karkoli, ker bi lahko drugega človeka ali drugo premoženje poškodoval, pa da v dobri veri stvari počeš in tako naprej. Dej se, zavaruj škodo proti tretjim, bod odgovoren, pa boš ne, pač tudi, če se bo nekaj zgodil, bo situacija za unga, ki bo škodo utrpel, morda lažje še posebej, če nimaš nikakršnega premoženja, da bi te lahko sterjali. Gregor se noče vklopiti v živo, pa piše, kje je meja komercialne fotke. Vem o tem, ste že pregovorili, ampak zato konkretno. Imamo večjo Facebook skupino, grem na hrib, dvignem dron na 100 metrov in fotkam mesto. Fotka iz mesta gor gledana na 300 metrih. Fotko uporabim za naslovno sliko skupine ali bom ob morebitni prijavi moral upravičevati fotko, da ni komercialna ali kako.
ali je taka prijava predmet dobrega dneva inšpektora ali razlage zakona. Mislim, tako je zdaj, da bi naša agencija objavila točno kako, kakšen je njen algoritem razmišljanja o kaznovanju, to se ni še zgodilo. Je pa tako, to pa zdaj povem nekak, to zdaj tudi spet ni uradno stališče, ampak iz prakse, ki jo poznam. Če je na posnetku očitna kršitev, pač pol bo postopek nadaljevan. Če pač zdaj nekaj tazga, ker je stvar predvsej pač, rekel, nedolžna, ker gor ni očitne kršitve, da bo nekdo rekel, zdaj boš pa točno dokazal, ne vem, da pa takrat tist dan, ki si pa to fotko, ki je bila pa taka meglica, ali ki si naredil stran, da pa glih tist dan si pozabil ali pa si se zmotil v datumu najave leta, zdaj boš pa zaradi tega sankcioniran. Jaz, mislim, pač inšpektori so najprej samo ljudje. In pač tukaj ni zato, da imamo nek Kafka sistem, ki gledamo, kdo bo v kolesje padel in zdaj ga bojo zmleli. Tukaj gre na neko uno zdravo pamet. Je pa res, da recimo ta zdrava pamet tudi po skupni uredbi se zelo razlikuje med državami. Naprimer, ne vem, znanc dela v Angliji, je skos piše v temu, lejte, pač tam so pravila, jih sprejmemo in delamo v teh okvirih. Kaj se zgodi v Sloveniji? Prva zadeva je, ko se izda pravila, kje bomo pa lukno najeli, pa bomo kršili. Pač to je pa pač ta filozofija, ki pa recimo v letalstvu, v normalnem, običajnem letalstvu, naprimer, to pač pilotom letalstva, pač tam ni te ideje. Čeprav boš na cesti divjo, pa boš šel čez prekrške, tam ne boš razmišljal o tem, ko se boš v letalo vsedel, da boš pa zdaj striktno najdu metodo pa neumnosti počel. Je pač neka druga odgovornost, sam se pravim, zadi je vzgoja, zadi ni, sam sankcije so premali. Tudi recimo v ta namen je ta današnji naš pogovor, zato da predvsem razumemo, da v bistvu je nekaj drugega, da ne gre zdaj zgolj samo za sankcije, ampak da je zadi ena taka zelo velika zgodba in da to zgodbo mi so ustvarjamo kot dronarji. Mogoče še kakšno o vznemirjanju ptic zaščitene vrste oziroma divjadi? Aha, to je Tomaš, ampak to je ta Tomaš naš poznavalc ali je to kar naključni? Jaz mislim, da nisem sicer javo, lahko bi se vključil. Dobro, se nima veze, ampak to je... Tako. Aha, tudi lovec pravi, da je, ja. Ja, droni so motnja. Letal večinoma živali več ne porajtajo. Drone porajtajo, zato ker je zvok, frekvence, vse so stvari, ki so pač nadležne. Ne vem, politika, ki se jo jaz pri sebi zadržujem, ko letim z dronom, naredi čim manjšo emisijo v okolje. Kako lahko svojo emisijo zmanjšaš? Pomeni, zakaj češ brenčati non-stop nekje tam nekomu nad glavo, če ne boš tam nič pametnega naredil? Če boš hotel dobro krajino narediti, verjetno je ne boš šel delati ob enih popoldne, vemo fotografi. Pa imamo en kup enih dronerjev, ki pač letijo po veliki planini ob enih popoldne. Mislim, čemu? Pa en kup enih sprehajalcev gor po vsega, pa krave, pa ne vem kaj vse. Dej pamet v roke. Kako lahko zmanjša svojo emisijo? Zakaj za vraga moraš pa iti, tvoj prvi dron mora biti pa mini in pol greš in pol po vsej, vsa sosedska že ve, da ti furaš unga minija, ki dresiraš tam, pa vsem razlagaš, da ga pa lahko, ker ta tvoja masa pa ni po zakonu. Pa daj kup si unga za 15 evrov sobnega, pa ga boš lahko fural vsak dan v dobrem vremenu, v slabem vremenu po svoji dnevni sobi. Totalno boš imel komande v podprsti, pa se ti ne bo zgodil, tako kot je tam en pisal, ja, predvčeriš tam, ker dron se je začel sam premikati, pomislil pa mi pa zaletel v drevo, pa je pa še zraven dopisal, da v bistvu je on dol gledal, ni videl očitno, da se mu kader premika, sploh ni videl, da se mu dron premika, ni videl, da je verjetno neko upozorilo gor, da je GPS log zgubil in tako naprej. Itak pa tudi, če bi, ker imel drevo zraven, tudi, če bi videl, bi po moje še napačno komando dal, da bi dal stran od drevesa, bi dal v drevo. Bi bil dron še hitrej v drevesu.
če imaš pač te, pomeni ta mišični spomin v prstih in da veš, kako boš v take situaciji reagiral, boš lahko prav reagiral. In to zadevo boš komot nadresiral z doma, če te pa žena ne vrže ven, ali pa če pes jih ne lovi po dnevni sobi teh dronov, komot vsak večer pol ure, majster boš po enem mesecu, zares. In potem ne rabeš brenčati na nad divjadjo, pa nad kravami, kolega me tudi zanč načeti, a si ti nad našo čredo? Ja ne, jaz ne letim nad vašo čredo, aha, spet je eden. In recimo, ali pa una finta, ker so nekak jadralni padalci, smo že približno to lekcijo vzeli. Takrat, ko ti jadraš tamle po hribih in planinski oro ob tep, v tandemu, to ni, da on uživa ob tem, ker s tabo tandem dela, ampak to je njegov način agresivnega obnašanja. Zelo verjetno ima tam zadi gnezdo nekje blizu in on je šel tebe preganjati. In ker si pač takšna motnja, se mu v tistem trenutku lahko jajce ohladi in vemo, kaj to pač pomeni za te redke vrste. Ali pa, ne vem, lovci sicer boste to bolj švedili. Tist posnetek, ki je krožil v uni medvedki, ki je plezala svojim mladičem gor v verjetno smo ga vsi videli, ker tist mladič ne vem, koliko dol po snegu padel, pa je poskušal, pa mu je pa le ratal. In bo ta še lep posnetek, ustrajate treba. Ta posnetek ima tudi drugo zgodbo. In so vsi rekli, ja, če dronca ne bi tam pojavil medvedka s tako mehnim mladičem, ne bi zbrala tako rizičnega mesta za vzpon, ker se je umikala dronu, ker je motil. In izbrala takšno mesto in potem seveda mladič pač tam gore. Te stvari moramo imeti v ozeru. Nekdo še pred leti se je enkrat pojavil pa je rekel, ne vem, če so kolega klical, joj, a lahko preletiš, kamera mi je odpadla ob enih po noč, ko smo snemali. Z drona. Ja. Kaj pa je bilo, se pa na koncu ugotovili. Človek je letel ob enih po noč nad neznanim terenom, je zapel v električno žico s kamero in mu je utrgal dol. Mislim, da je bilo še to blizu ceste, celo avtoceste. Ja. Nisi pogledal terena. Kaj pa je letenje po noči, sploh dovoljeno? Ja, po noči je v določenih kategorijah letenje zdaj dovoljeno, ja. Sam pač moramo še zmeri upoštevati pač te osnovne pravila. Drugače je pa dovoljenje, je pač letenje dovoljeno. S tem, da recimo po predlogu te uveljavitvene uredbe, recimo v mestu pač ne bo. Če bo izjema narejena za minije, bo narejena za dnevno letenje, ne za nočno. Sedaj tudi pač kot fotografi, vse to vsi vemo. Civil daytime, kdaj je? Pol ure pred sončnim vzhodom, pol ure za sončnim zahodom. Pomeni, skoraj čisto vse nočne fotografije so v tem obdobju narejene. Nekdo, ki se spravi nočno fotografijo delati ob 11. zvečer, tudi polet, sorry, pač ga ni fotičar, ki ga bo rešil. Vrnemo se malo nazaj na tole vznemirjanje ptic pa divjadi. Jaz sem doživel sam, da ti ptice lahko tudi dron napadejo. Res je. Midva z Juretom sva doživela v Provansi, da so nama čebele napadle dron. Tako da tukaj je kar nekaj teh zgodb, ki se niso končale lepo za lastnike dronov. Ja. Še ena druga zadeva je pri tem treba upoštevati, da takrat, ko si računa, da se nič ne bo zgodil, ti lahko ptič sklati in moraš tudi vedeti, kaj pod tabo. Konkretno recimo pri nas, lepa ne vem, nima to znanstvenih dokazov, da je temu res tako, ampak takrat, ko sem jaz začel z droni, je bilo določeno obdobje, ko so bili galebi malo bolj, bom rekel, takrat, ko so gnezdili, malo bolj jezni, ampak niso pa napadali dronov. Zdaj so zdaj redno napadajo drone, posebej te manjše. Zdaj, zakaj se do tega prišlo? Ne vem, to je zgolj samo moja hipoteza. To je rekla kazala, tole svetleča nalepka. Mogoče poskušali so tudi za zvoki, pa za tem ni dokazal, kjera stvar bi zares delovala, ne. Nekdo pač pa spet, ja, pa greš pa s polno hitrostjo proti galebu. Ja, pa ne bo to še po možnosti planinski oro, pa še poškoduj ga. Tako da pač to so zelo take stvari mejne, bom rekel.
Pri galebih je tako, jaz sem že prekinil operacije v Kopru, zato ker je bilo nevzdržno, ker so še stvari predelač. Sem odrona na tleh že, pa je najbolj pogumen galeb še 10 ali pa 15 minut je kroge delal. Pomeni, on je pikiral vsakič na drona na tleh in je meter nad njem odvil in je šel pa naslednji krog. Dejansko so ptiče zelo vznemireni. Ene stvari so se naučili. Prvič, drone lahko premagajo, so manjši od njih pretežno, posebej te novejši. Drugič je pa tako, dalj časa, kot ustrajajo, mislim, vsakič bojo zmagali tako. Sam dost časa mora ustrajati, ker če ne drugega, mora dronar zamenjati baterijo. In recimo te teritorialne ptiče, recimo ker galebi so gospodari svojega zračnega prostora na obali, se spravljajo aktivno na drone. Zdaj, malo je tudi mogoče recimo večjih se malo bojijo, pa pol delajo vne kroge do drona, ampak tudi ni rečen, kdaj bo pa en malo prepozno odvil, pa ga noter dobiš. Tako da tam ni niti približno prijetno leteti. Je res, da v tujini okoli letališč imajo natrenirane sokole za varovanje pred droni? Mislim, to je tako. Malo se moramo nekaj zavedati, kar se dronov tiče. Če pogledamo leta nazaj, zdaj ogromno enih reklam je bilo narejenih na temo dronov. Ko je dal Amazon takrat na svojo reklamo, ta prvo, zdaj bomo pa distribuirali pakete z droni, wow, je bilo to taka viralna zadeva. Ko je dal, se spomnite, Domino Pizza. Tako oni so računali takrat, koliko so oni s tako viralno reklamo prešparali pri marketingu. Jaz se težko predstavljam, da bi neka ujeda nepoškodovano zagrabila noter v neke karbonske propelerje, ki se po možnosti še zlomijo in pač tisto učinkovito naredila. Ja, mislim, pač nisem ornitolog, da bi lahko to presodil, ampak jaz recimo nega ptiča v to akcijo zagotovo ne bi spuščal. So pa drugi tehnični sistemi, ki jih uporablja pri letališčih. Zdaj, za potrebe vojske so zelo močno razviti, verjetno ste že videli, te laserske sistemi, ki ti pa dejansko skurijo drona in ki ti ga tudi ujamejo v zraku, pomeni, in da znajo smer najdeti in da ti ga znajo skuriti. Ker klasično proti letalsko pa proti raketno zaščitno orožje večinoma ne deluje na drone. Če se spomnimo, pred nekaj časa se je v Angliji pojavila kar ena taka huda zadeva, ko so pred eno letališče oblegali droni. Kako pa, da jih takrat niso mogli odstraniti? V bistvu sploh ne vemo, kaj se je takrat zares zgodilo. Težava je, da ko sem prej rekel, piloti zares niso zadovoljni v tem, da so se droni pojavili, ker je bilo svet neprimerno bolj obladil, predno so droni prišli. Takrat so se pojavili, nekdo videl neke ledice. Pa niso niti več vedeli, ali to zdaj delovno dvigalo, ali so bili res droni, ali kaj je bilo. Težava je to, da pač nekih zaščitnih ukrepov, mislim, no, imaš tudi pristaše teorije zarot, ki ti rečejo, to so povzročili, pa unika prodajo opremo za zaščito proti dronom in tako naprej. Tako da tukaj je veliko enih zgodb. Tam dokazano ni bilo drona, da bi zares nekoga dobil, ki bi letel tam in da bi ga oni znali prestrešiti in tako naprej. Je pa dejstvo to, kar moramo vsi vedeti. Pač dron se vedno pogovarja z svojim pilotom. Ja, da se dron tudi tako naštimati, da bo avtonomno letel. Ampak je vezan vsaj na GPS sistem. Dobro, pa što drone, ki po inerciji letijo. To je pa že presega uporabo, recimo to, kar mi uporabljamo večinoma drone. Takrat je bilo zanimivo v Angliji recimo to, da so pač Gatwick je bil takrat napaden, ki smo gledali v ne animacije, malo kaj se je zgodilo naenkrat z zračnim prometom. Ko so začeli na holdinge, na čakanja dajati letala in ko so jih začeli preusmerjati na druge letališča. Po letalski zakonodaji ima vsak pilot vključno z mano, ki pristane na tleh in če sem normalno let upravljal, pride inšpektor, pomoli kazalec v moj tank goriva in jaz moram imeti noter še vsaj za 45 minut goriva. Vsako letalo, ki pristaje v najslabši situaciji, to mora imeti.
Pomeni, lahko ga postaviš na holding in on bo mogel čakati. Po 45 minutah pa rata problem. Ker je letal, ker je zračni prostor zaseden, so letala njihove poti zoptimirane. In ker začnejo na drug letališče preusmerjati, pomeni, da so drugo letališče polni. Težava recimo takrat je bila, ko so se piloti pol med sabo, da ko so rekli, ni več nevarnosti drona, noben pilot ni hotel to prvo v zrak. Še drug problem je bil, ki ga pa ni noben, mislim, ki se pa tako bilo v varnosti krogih, so pač govorili. Če bi takrat tri sosedna, recimo, da bi tam napali Gatwick, ne vem, Heathrow, pa Central, naprimer, na istem področju, na podoben način, ne bi več imeli kam letal preusmerjati. In to so pa res nevarnostne stvari v zračnem prometu. To nima čist neposredne veze s tem, kar mi počnemo. Ampak se moramo zavejati, da lahko kdaj kakšno tako zadevo tudi čist po nekaj te sprožimo, tako kot zdaj recimo, ne vem, veliko je bilo teh, nekdo je letel z dronom zraven naše vojašnice, kdo je bil. Vse ti v bistvu sploh ne bi mogli porekati, ker ni nikjer prepovedano, da letiš tim blizu vojašnice. Pač po tem novem predlogu bo to prepovedana cona. Hočem reči, da se lahko stvari veliko sabo potegne. Tudi tretji svet, ko je dokaj se govoril vprašanje, grem pa ne vem, na Šri Lanko, ali lahko tam uporabljam drona. Ja, nobene zakonodaje ni, tam ga pa lahko uporabljaš. Ja, pač par stvari se pri tem še treba zavedati. Jaz sem tudi drona, ampak ful let nazaj še za celo mehanično delavnico sabo pelal na Šri Lanko. Pa niti niso vedeli, kaj bojo z lipo baterijami. Pa na Emiratih sem jih mogel imeti presep, na Garuda, oziroma ne, sem bil na Baliju. V glavno sem jih pa vam potegnil. Pa ima moje lipote tako v rokah na letališču. Jaz sem sam gledal, kdaj mu bojo z rok padli in se bo požar tam zraven letala naredil. Hočem reči, ko boš v nekem tretjem svetu in boš ti lepo plažo snemal in boš po nesreči spregledal, da je zraven vojaška baza, stvar ne bo več nedolžna. Ko boš tako, kot je bil nekdo, ne vem, kaj bo tam nek Avstralc je bil, ki so ga tudi v eni teh držav, ki je politične proteste snemal. Vemo, da se ne bo, da imaš tako vso diplomacijo v igri, ker je pač politika zahtevna stvar. Ko boš naredil, ko boš nekoga po nesreči poškodoval, pa nisi več na področju drone regulative, ampak si na področju kazenske regulative. Nekako pa imamo vsi neko tisto samo ohranitveni nagon in tudi načeloma si ne želimo videti notranjosti zapornih celic v tretjem svetu. Zdaj, še en sprašuje za nazaj, čist konkretno, kje lahko najdem opisan postopek registracije drona? Na agenciji za civilno letalstvo, na spletni strani agencije za civilno letalstvo. To je na njihovem zavisku tam, ko je pod drone, verjetno. Pod droni, tako. Ampak ne zdaj tako, ne pričakovati, ljudje se pa hitro ustrašijo. Ne pričakovati, da sem pa drona dubil, zdaj bo pa A, B, C, tole sem tukaj naredil, pač moraš pač malo prebrati. Koliko sem prej rekel, preber, ne razumem še enkrat, preber, vpraši kolega, vpraši na kjero grupo. Če bojo videli ljudje, da si prebral, pa da še nečesa ne razumeš, ti bojo rade bolj odgovorili. Ne odgovarjajo pa radi, kaj že netič postavljeno vprašanje, kupil sem drona, kako se registriram. Tam ti direktno gor piše. Če boš pa rekel, lej, to sem zdaj pa ne vem, kako se pa to serijsko številko, kaj ne, pa tam napišem, pa ti bojo pa že pomagali. Meni, dajmo se malo znajti. Dajmo biti malo, kot rečem, smo v letalstvu, moramo biti tudi malo inteligentni, ne samo reči, mi smo sami kreativci. Kako delujejo pa tule Robert pravi, da obstajajo tudi v motilci, ki varujejo določene objekte pred droni. Res je. Kaj to pomeni? Ja, recimo ne vem, te naši običajni droni, ki so, ki jih recimo neki Maviki ali pa te variante, porabljajo pač sledeče frekvence. Frekvenca vodenja in prenašanja slike 2,4 GHz ali 5,8, odvisno, kjere frekvenčne spektre so zasedeni. Naslednja frekvenca, ki je zanimiva, je frekvenca pač teh konstelacij satelitskih. Pomeni GPS, GLONASS, kar pa res Galileo, to v Evropi. In zdaj, če enkrat dron zaradi takšnih in drugačnih motenj zgubi
GPS log. To zdaj pri dronu, večjih dronih se skoraj več ne zgodi, oziroma sploh ne moramo več vaditi, kaj se razen s tistim malim dronom v dnevni sobi, ki sem vam prej toplo priporočil, ker nimate nobenega GPS loka, ker imamo dron v haju in ga boste mogli sami držati. Ker se vam bo to zgodil, ker GPS-a ni več, vam ga bo veter začel nositi. Ampak ga še vedno lahko upravljate. Če vam pa nekdo moti še frekvenco 2,4 oziroma 5,8, vam je pa še vašo komando prevzel. Zdaj kaj bo dron naredil v tem primeru, je pa pač malo odvisno od nastavitev oziroma tudi od tipa drona. Takrat, ko bo dron recimo zgubil samo frekvenco vodenja, pa bo še GPS imel, takrat se bo začel vračati na izhodišče, tam, kjer je poletel. Pomeni, če bo nekdo samo to naredil, bo dron razkril vašo pozicijo. Tudi če ne bo na nek drug način pač vas nekdo identificiral, kje ste. Če vam bo pa zaklenil še GPS, oziroma vam moto še to frekvenco, bo pa dron najprej ga bo veter nosil, če se ne bo kam zaletel, bo pa takrat, ko bo baterija dost kritično prazna, začel pristajati. To je najbolj enostavno, to je pomeni neagresivno odvračanje dronov. Bojo pa zelo kmalo, ko smo rekli, tega geografska področja, ko bo enkrat to prenešeno v recimo ta DJI Go, boš pa itak vedel, te bo pa že upozoril v nekem trenutku, bo rekel, ok, zdaj pa da tukaj naprej pa ne smeš več, ker greš na prepovedano področje. Ali pa se bo recimo, tako kot imaš že zdaj v Ameriki, notam prišel v veljavo, pomeni, to je notice to airmen. To so začasno obvestila letalcem o posebnosti zračnega prostora, ker ti piše, kaj smeš, recimo reče, zdaj je pa, bom konkretno povedal, v Kranjski gori tekma in smo izdali notam, tam če se sme nobeden leteti. In to velja sključno tudi za drone. In potem se ti zgodi, da ti pa tam na unem teritoriju itak nisi notamo pogledal, letiš in ko se boš približal temu področju, bo ti dron preprosto začel pristajati. In pa v panika, dron je sama svoja pamet mi je odletel, jaz se ne vem, kaj zgodil. Ne, samo pač prišel je do te avtomatske funkcije in ker ima noter to podatek vnešen, ti bo začel pristajati. Pa še eno konkretno vprašanje iz moje izkušnje. V Španiji sem želel v puščavi, za katero, nažalost, nisem vedel, da je vojaško področje, dvigniti dron. Dron se mi sploh ni užgal. Ja. Pri nas, ne vem, pri nas še nisem doživel, da bi bilo takšno področje, da bi bila takšno varovanje v Sloveniji narejeno. Ne, zato ker naši slovenski podatki še niso bili prekriženi z bazo, ki jo ima DJI. To je tist, ko sem prej rekel, da bo zelo verjetno, ne bomo mi tukaj prehiteli EASA, bo to EASA uredila centralno za celotno njeno področje in potem bojo stvari pač tako prekrižene. In boš v osnovi lahko še zmeri določeno operacijo izvedel, ampak recimo danes ima DJI, ker ima svoje zemljevide noter, tudi svoje mape letališče noter vnešene, Tam lahko odkleneš področje, ampak se moraš identificirati z svojo kreditno kartico. Pomeni, da podatki so na kitajskem strežniku, če bo karkoli narobe, če se bo karkoli zgodilo, bo oni rade volje posredovali podatke nadzornim organom. Sebastian sprašuje, ali bo potrebno v odprti kategoriji predhodno javljanje leta na agencijo, v katerih primerih, kako je z evidenco letov? Posebej evidenca letov ni zahtevana. Javljanje letov pa dokrat ne izvajate, zdaj spet govorim, stvari, ki so nad vašim teritorijem, po predlogu uredbe, stvari, ki so nad teritorijem soglasjem naseljenega, dokrat izvajate na področju 1 in 2, najav letov več ni, po nove uredbe. Če operirate še zmeri po stari uredbi na naslednjem letu, ste še zmeri dolžni dajati najave letov. Še ena stvar bi mogoče prej, Igor, na to tvoje, tole Španija pa ta področja. Slovenci smo se nekako navadili zdaj v teh zadnjih 30-ih letih, da vojska pač pri nas ni nek močen faktor. Ampak unika se še spomnimo sistema iz juge naprej, vemo, da če si se recimo, ne vem, pelal iz tamle Pula, kaj je bil ta del, vzhodni del Istre, tam proti Puli, punem Makedamu, pa to se ustaviti nisi smel, kaj šele, da bi fotoaparat vam potegnil, zato ker tam je bila pač ena najmočnejših letalskih baz. In če bi to pač naredil, si že v postopku. Sem prej rekel, recimo na tukaj, ki sem bil Mulc, je bilo nad barjem šel balon, ga je veter prinesel preblizu dol Krima, ki je bila vojaška baza, in da spet so jih lepo policaji pričakali spodaj.
v recimo Angliji, ker so pač ta stara imperialna sila in vojska ima strašen pomen še uno vrednost zaradi druge svetovne vojne, vse, je v osnovi zračni prostor od vojske. To je filozofija takšna. Ga pa sem pa kaj malo odstopil civilistom. Pri nas je filozofija obrnjena. Pri nas je zračni prostor civilen, ga pa vojska za svoje potrebe sem pa kaj uporabi. Ampak, tako kot sem rekel prej, zdaj vojašnice bojo zagotovo off limit za nas. Področje, recimo Poček smo že zdaj imeli. Tisti, ki ste kdaj kaj tam gledali, pa recimo jaz sem izpit za letalo delal v Postojni, mi smo bili skozi odvisni od notamo na Počku, ker pa čim so na Počku kakšne vaje, pa to je zaprt zračni prostor. Tole, Cerklje dol, ob Krki dol, ista zgodba. Tako da, kdaj letijo z Cerklj na Poček in pol Dolenjske dajo pod notam, zato ker imajo oni celo špuro tam čez. In ne letijo, moramo se še tega zavejati, kar sem prej rekel, 150 metrov višine. 150 metrov višine je za normalni let. Te nujni leti ali pa vojska ali pa te zadeve niso zavezani na 150 metrov višine. Dol je bil, pred časom smo imeli nekoga, ki je bil iz Anglije, ki jih razlagal te njihove stvari. Rekel pač, tam pilot Tornada rabi trenirati nizke lete, ker če ne zna o nizkih letov odpeljati prvo trenutek v akciji, ga bojo se strelili. In nizke lete trenira nad teritorijom Anglije. Nizke lete delajo tudi na Hrvaškem. Pri nas pač nimamo reaktivca in tega nikak nismo navajeni. Ampak takrat, ko si ti zaslišal tega reaktivca, ki je preletel, takrat je že prepozen. Zdaj, da večinoma sploh ne objavljajo svojih poti. Tako da, v bistvu, v Sloveniji smo to gledno še kar, bom rekel, na dobrem, v primerjavi s kakšnimi drugimi državami. Če ima kdo kakšno vprašanje, dragi gostje? Da bo na voljo upravljanje spita po prvem ali že prej? Tako je, to je zdaj vprašanje, na kjer ga Miljan dala question. Tako je, uredba bi mogla biti sprejeta pred novim letom. Ko bo uredba sprejeta, se bo zadnje stvari, ki jih je treba pač tudi za izpit vedeti oziroma za izobraževanje vedeti, takrat se, oziroma ko bo vsaj postopek sprejemanja tako daleč, da bo stvar precej zihar, takrat bolj šel lahko sistem izobraževanja in izvajanja izpitov v produkcijo. Vsi močno upamo, da bo to še, da bomo s tem zajeli še nek pomemben del decembra. Worst case je pač januar. Zdaj držimo pesti. Tlele je Jože napisal, da hvala Janez Igor, sem že bral o dronih v digitalni kameri, po tem predavanju sem 100% prepričan, da me dron ne zanima več. Jaz skušam ves čas zdajle, ali pa z Janezom skušava nekako predstaviti novo uredbo, da je bolj prijazna vsem letalcem, kot je bila zakonodaja zdaj. A se motim, Janez? Ne, res je tako. Posebej v te, bom rekel, izrazni umetniški fotografski, mi bomo še zmer lahko brez problema za minimalnim trudom in z neke discipline narediš fotografijo, ki bo zmagala na mednarodnih natečajih. Ne boš pa mogel tromostove na vzdolj narediti. Pač to je pač ta razlika. Če boš hotel pa tist delati, se boš mogel pa resno posvetiti temu. Ampak za namen je, da se pač širokim krogom uporabnikov, da se dejansko omogoči, da je dost na enostaven način naredijo tist, kar želijo, ampak da se hkrati zavedajo, v čem so. Zdaj sem za konec dal malce za ogled posnetke, ki so bili lansko leto poslani na naš prvi natečaj, mednarodni natečaj v dron fotografiji, letošnjih še ne smem objaviti, čeprav je natečaj že zaključen, rezultati še niso javni, v nekaj dneh bojo tudi rezultati, ampak tle lahko na hitro zraven med tem, ko se pogovarjamo, vidimo,
kaj vse lahko ustvarjamo za droni. Nekaj posnetkov je takšnih verjetno, ki bi ne podlegli temu, da bi jih inšpektori požegnali, ampak vseeno fotografije so vse po vrsti vrhunske. Res je. In tudi recimo, ne bom zdaj pač tolmačil, ampak tukaj se pravim, ne stvari razumeti, zdaj pa stvar, kot je ta pač sogovornik prej rekel, zdaj pa stvar to komplicirana, da se pa zdaj tega ne bom šel. Stvar ni na isti ravni, kot če greš v trgovino pa kupaš fotoaparat. Ampak tudi, kaj kupaš fotoaparat, mislim, tukaj smo vsi, zato ker imamo že kar nekaj znanja fotografskega. Ampak če daš doma začetniku fotoaparat v roke, je to zanga španska vas. Tudi, kaj kupaš nov model, pa imaš spet custom nastavitve svoje, moraš spet v stvari, ker si mislil, da jih, že imaš, da jih lahko že pozabaš. Z droni je pa podoben. Ampak gre, pač zraven gre mal več, je treba, ok, smo letalci, moramo še to zadevo pač mal zraven vzeti in jo upoštevamo in v teh okvirih delamo. In dajmo zgled še drugim, ker pač manj vejo, dajmo takrat, ko nas pa stvari zmotijo tudi povedati, dajmo biti pač tako, bom rekel, temu aktivni, dajmo biti konstruktivni. Pri nas se hiter preveč to obrne, pa se pa jaz ne grem več. Tako da vidimo, če še kdo kakšna vprašanja. Da bomo malce ustavili tole zadevo, da vidim. Ja, seveda, ker nekaj vprašanj se še pojavlja. Na osamljen otok vzameš dve stvari največ. Jaz dron in babo zobno ščetko. V redu. Lepo. Malo tule sprašuje, mislim, da je to naš Brane, Branimir, za ne bomo ponavljali glede tega, tisti, ki ste zamudili in ki boste želeli poslušati tole predavanje, seveda snemamo, ga boste lahko si zavrteli še enkrat. Janez je povedal, da bo z novo uredbo tudi v Evropi malce lažje, saj bomo lahko leteli z certifikatom oziroma z nalepko, ki jo imamo na dronu, tudi po seveda dovoljenih področjih, tudi v drugih državah. Tako, brez strahu in ne vem, če je se vsega, kaj se bo zdaj zgodili spoznavanja lokalnih zakonodaj. Sprašuje tule, Amar, ali je možno, ali je med letom pametno snemati zaslon telefona, da se vidi, kje točno si letel v primeru, da se kaj zgodi? Mislim, zdaj v primeru, da se bo kaj zgodil. Če si letel, zdaj, če letiš nezakonito, itak verjetno skrivaš pač te posnetke, pa loge, pa te zadeve. Zdaj, kaj se bo zdaj drugega zgodil? Dron se ti bo pokvaril in bo dol padel. Zdaj, če si pač letel po pameti, neke hude škode ne bi smel narediti. Kaj se bo zgodil, če bo zdaj nek drug letalc prišel noter? Jaz si pa itak ti dolžen umakati. To pomeni, da tvoja odgovornost ne bo zaradi tega nič manjša. Zdaj, mogoče pač tukaj nek občutek varnosti, pa kaj, ni toliko finta, da rabeš pa, ne vem, se pripraviti na vesoljni potop, pa zgraditi novo tojo barko, pa ne vem kaj vse. Če upoštevaš teh par osnovnih pravil, kot sem rekel, zdaj bo pač obvezna ta registracija, da se držiš pravil letenja, ustreznih višin, vidnega polja, da pač tudi vremensko situacijo precenjaš, to bi še rad zelo mi jih na pamet padel. Zdaj pač so bile ful aktualne tele posnetki in videi, letimo, ne vem, presežemo meglo in smo nad meglo in naredimo in pa se malo dvakrat obrnemo, pa ne vemo več, kaj bi naredili. Ok, to je bilo zdaj prejšnji teden, pa predprejšnji teden, pa tukaj smo imeli 8 pa 10 stopinj. Danes v Ljubljani je že bilo tele juje dol padalo od megle. Ko je enkrat 100-odstotna vlaga in ko smo na področju zmrzovanja, velik dronov dol pade. Zakaj? Zato, ker pride do zamrznitve. Kdor se je z letalom vozil, kdaj po zim, pa po snegu ste videli, kako defrosting zgleda pred poletom. Na dronu se pod na spodnji strani propelerjev nabere led, ta led po nekaj časa povsem onemogočijo aerodinamiko, oteži dron, predvsem aerodinamike zmanjka in dron pade dol.
pomeni, zdaj letele zimski preleti megle in podobnih stvari, tako da približno veste, zakaj vam bojo droni dol padli. Pa dejte leteti tam, ki ne more ničesar poškodovati, če dol padejo. Tako da prebitje ne vem, megle nad Mariborom ali pa Celjem ali pa Ljubljano ali pa to, ni najbolj pametna odločitev v posebi ne v teh vremenskih pogojih. Če ima kdo od prisotnih kakšno vprašanje, v živo ali z tem, da ga napiše? Mogoče bi sam še na temo to, kar me zdaj prebliskno gleda zaradi tega letenja, zaradi tega varnega pa nevarnega letenja. Kje se tukaj filozofije krešejo? Tista bistvena, ki pa nisem poudaril. Če si katerikoli drug letalec, razen dronarja, je tvoj rit v zraku. Če si dronar, je tvoj rit na tleh. In to naredi to te naredi bistveno bolj dojemljivega za sprejemanje neumnih tveganj. Recimo, jadralni padalci pač pravimo, da imamo na zadevo, rečemo, fajn je, mislim, če v redu je, če si na tleh, pa ti žal, da nisi v zraku. Problem je, če si v zraku, pa ti žal, da nisi na tleh. To pomeni, da si šel v neprimernih pogojih v zrak in zdaj sam čakaš, a boš preživel ali ne boš preživel. Ko enkrat kjerkoli drug letalc sreča drona v zraku, bo kratko potegnil drug letalc. Zato je to takšna huda. In ko nekdo reče, mene briga, če sem kupil drona, imam tudi denar za kazni, sem metak nobeden ne bo dubil, je to res bolečina pač celotne letalske srednje. In to samo kliče k temu, da bo nekdo naredil neumnost in da bo nekdo na drugi strani zelo zategnil pogoje. Moramo se zavedati, da tudi prej, ko se discipliniramo, prej bo tudi v bodoče lažje uporabljati drone. Droni posebej nad bolj zahtevnimi področji v space, tega niti nismo načeli, ker tudi je še prezgodaj. Ampak droni bodo kmalj mogli oddajati v realnem času vso informacijo navzdol. V Ameriki so se hudo razburjali, ker je poleg pozicije drona tudi pozicija pilota, kar je pa lahko že v Ameriki varnostno precej problematično, ker če jezni sosed potegne svojo šibrovko, ko je itak ima, lahko pač pride nad upravljalca drona. In to je takrat problem. To je tudi moja bolečina v tem trenutku največja. Mene ni strah policije, ko pride nekdo. Mene je silo neugodno počutno, če pride razjarjen občan, ki mu težko razložim, da kljub temu, da se njemu zdi, da sem v prekršku, da nisem v prekršku. Ker preden ga pomirim, ne vem, kaj se bo zgodil. V takem primeru res rečem, dejmo poklicati policijo, pa bomo najlažje to razjasnili. Znači, med korono sem bil zadovoljen, dva policaja sta se pripeljala v karanteno, v vsako svojem avtu, v svojo masko, pa to. Ampak sem bil zadovoljen, ker sta bila obaten, ker sta kumi potem umno občana na biciklu, ki je dal prijavo, pomirila tam na licu mesta. Tako da bi jaz verjetno kar imel težave z njem, še posebej, ker imam tam zelo vredno opremo na tleh, in mi lahko hitro naredi konkretno škodo. Danov zdaj, kaj preveč ideje ljudem dajo. No, to, da v Ameriki šibrovke vlečejo, ni nič nenavadnega. Kaj taga smo doživeli tudi v Evropi, v Provansi, z skupino, ko smo bili, je človek preletel za šibrovko in hotel se streliti naše drone, ker smo leteli nad poljem oziroma nad nasadom oljk. Barbara sprašuje tlele malce drugačno vprašanje. Na mangarskem sedlu je doživela prelet človeka z wingsuitom iz Mangarta na Bovc. Na kakšni višini leti? Ne vem, ali je dovoljeno leteti nad Sočo z dronom. Ta wingsuiter lahko leti pač čist nad tlemi. To pomeni, da težko zdaj reče, no, on nima 150 metrov višine minimuma. Tudi paraglider pomeni jadralni padalec, ki po pobočniku vozi pač lahko nekaj metrov nad tlemi. Tako da tukaj nas ne bo odrečil. Soča je pa problematična, tudi mangartsko sedlo je v isti rajonu, je pa naš znani TNP. TNP bo zelo verjetno. TNP, jaz poznam pač zgodovino, zato ker se zelo zgodaj začel se z njimi pogovarjati. Oni so bili zelo srečni, ko so se droni pojavili. So rekli, juhu, to pa zdaj rešitev, zato ker zdaj pa ne bojo več unije ekološko sporni helikopteri tam leteli in snemali. Tako zdaj imamo pa veliko stvari z droni naredili. Če smo prišli,
da ima praktično vsak turist že sabo drona in pa drugi turisti kličejo inšpektorje, zato ker un turist njihov mer med sprehodom po Pokljuki moti in mu drona frči nad glavo. Soča je kar precejšen del, posebej zgornji tok v TNP. TNP je že zdaj zelo, zelo, zelo omejen. Pomeni, razen, če ne delaš za njih konkretno, boš težko dobil dovoljenje, dobil ga boš kvečemu za profesionalno rabo nad pozidanim in naseljenim. Nad Sočo, dokler teče znotraj TNP-ja, pa mislim, da ga trenutno ni junaka, ki bi do tega dovoljenja prišel. Konkretno vprašanje, ali lahko TNP si svoje zakone postavlja nad evropsko uredbo? TNP mora biti znotraj evropske uredbe. Je pa res, da evropska uredba daje zelo veliko fleksibilnosti. In ta fleksibilnost, ki je na nacionalnih zadevah, to je tisto, ki je bilo, to je ta slaba volja, ki se je zanič pojavila. Ker vsi, ki so gledali tabelo, v onji tabelci piše A1, C0, ti piše, lahko letiš praktično kjerkoli. Pa kar nekaj, ki je prišlo, ja, seveda, so tudi vedno, tudi ASA je povedala, ja, seveda, dokler te nacionalne geografska področja ne omejujejo. In TNP bo zelo verjetno geografsko, zdaj pač ne moram nič na pamet govoriti, bo zelo verjetno geografsko območje, ki bo zelo omejeno. Pomeni, da tudi v aplikaciji bo kmalo tako, da droni pač ne bojo več tam poleteli. Ni to nobena samovolja, pa to oni samo uporabljajo. Ne vem, vsi, ki poznate nacionalni parki v Ameriki, že dolg časa, no fly zone, ne vem, po drugih državah, recimo, so si naredili, imaš nad vsako ambasado svoj no fly zone in pa imaš, letiš po mestu in moraš slavom voziti, zato da nisi, da nekako prekrmaraš vmes. Jaz sem zdanče, ne, 3 tedne nazaj, ker smo nekaj za mesto Ljubljana delali, samo najprej varnostnico z ambasade, pa sem še policijsko patruljo, ker je bilo pač v bližini tem ambasad, pa nisem nad njimi letel. So pa te stvari tako, rekel, recimo Amsterdam, mislim, da Amsterdam, da je, ne Amsterdam smo ne moreš leteti, mislim, da je Bruselj, da ima, so pa po drugi varianti. Ti lahko za operacijo drona, za posamezno dovoljenje te zadeva stane 250 evrov. Recimo, greš pa v to drugo skrajnost, da pa moraš imeti pa zelo močen business case, da boš tam sploh karkoli naredil, da boš ti to ukalkuliral. Še kakšno vprašanje od naših gostov, naših poslušalcev? No, če jih ni, bi jaz tole naše srečanje današnje počasi zaključil. Še enkrat bi se tebi, Janez, zahvalil za potrpežljivost in pa za vse odgovore. V zadnjih tistih, ki bi še želeli kaj več zvedeti o dronih, v zadnje 3 digitalne kamere Janez redno piše notri kar nekaj zelo, zelo uporabnih nasvetov. Revije še lahko naročite pri nas, tudi v naslednji reviji bo še kaj konkretnega tu napisanega noter. Tako da, če ni več vprašanj, bi jaz tole današnji... Mogoče še jaz, sam dva stavka še, da je, ja. da malo pač še z tega eno ured naredim. Najprej hvala lepo vsem, ki vas to področje zanima, pa ker želite tudi malo več vedeti v zadnja, ne zgolj samo, kako se drona prežge, pa zakaj mi nekdo teži. Veliko stvari bo še v zvezi s to novo evropsko uredbo. Ne se v začetku ustrašati, ne nasedati unim govoricem, ki reče, wow, vse to nima smisla, to pa že une zadeve. Pač gremo po korakih. Stvari, ki so tudi zdaj pripravljene z vidika izobraževanj, zdaj v ozadju, pa z vidika tega, so zelo dobro pripravljene, boljš, kot so bile do zdaj. Tako da vam bo verjetno čist v veselje, kakšne stvari prebrati, tudi mogoče z kjerega drugega področja, čist kot samo zanimivost. Po drugi strani je tudi fajn, da veste, mene veliko ljudi vpraša, pa reče, aham, nekdo leti nad mojo hišo, kaj ne naredim. Recimo tudi z tega naslova, tudi če ne boste dronov uporabljali, je fajn, da veste, kdaj boste koga napadali, upravičeno, kdaj ga boste neupravičeno napadali, ker nihče od nas ne želi, da predvsem besni občani so že čist benasti, sploh nas vprašajo,
po kakšnem ključu tam letimo, ker to res takšen, ta glaven stres, ki ga imamo na terenu. Nekaj pa tako, kot je Igor rekel, zdaj bomo te prihajajoče številki bo glih na to temo, ker smo danes govorili še par poudarkov, mislim, ta tema se bo itak dolg časa vlekla, tako da, dejte slediti, dejte pa vprašati, bodite odgovorni do sebe in drugih, predvsem pa dobro namerni, pa veliko kreativnosti tudi iz zraka želim vsem skupaj. Hvala lepa še enkrat in lep pozdrav vsi člani kluba in vsi, ki bi želeli to postati. Vidimo se čez 14 dni, ko bomo komentirali fotografije in imeli gosta, posebnega gosta, ki fotografije obdeluje na malce drugačen način. Kdo bo to, pa zveste kmalo. Hvala lepa, srečno. Evo. Thank you.